Mi smo zadnjič bila 2 uri pa pol. A 2 uri pa pol so? Ja. A to že? Ja. A jaz sem mislil, da je manj. A ja, 2 uri pa pol je bilo. Je bilo takrat, ja. Tako da ne vem, verjetno se bo spreminjalo stanje. Lahko tudi za WC. Odvisno od vprašanj. Leto pa pol je od tega. Leto pa pol. Že leto pa pol. Mislim, da se je ukrajinska vojna je že nekaj časa potekala, ampak te novejši stvari... Vi ste pol to zelo kasneje, še kaj gor dajal sem videl, zato mi ni smisel, da je to kasneje. Ja, 100,000 ljudi je najin pogovor poslušal. To je kar. To je kar za slovensko vsebino. Čeprav moram reči na Facebooku, imam, zdaj sem malo popustil, ampak 1,5 milijona na mesec. Vaše objave, ne? Ja. Zakaj mislite, da ljudi toliko zanima vaše mnenje ali pa s čim zadanete? Zakaj? Prvič zato, ker je cenzura pri nas v medijih. Glavni mediji poročajo samo tisto, kar je politično všeč eliti, naši eliti in evropskim elitam. Ne slišijo nekega glasu stranskega. Potem jaz mislim, nekaj tudi moja reputacija. Jaz sem 30 let v tujini, v Ameriki, na Kitajskem. Pač neko ime si dobil in mislim, da je to razlog, da ljudje hočejo slišati alternativno mnenje. In jaz mislim, da je škoda in mislim, da naša demokracija absolutno ni zrela, da si ne dovolimo, da bi imeli eno široko razpravo. Ko se je začela ukrajinska vojna, je prva stvar, ki so v Evropski uniji naredili, da so vse ruske medije izključili. To pomeni, oni so ocenili, da mi, normalni, običajni ljudje, nismo dovolj zreli, da bi ne nasedli recimo ruski propagandi, ker jasno je, da v vsaki vojni je resnica tista, ki prva nastrada, tako da lažejo eni in lažejo drugi, ampak če se ti debi so preprečili objavo, videti, kaj druga stran poroča, in to je, pa moram reči, nadaljevanje hladne vojne. Ker v hladni vojni, vi ste verjetno premlad, takrat je bilo tako, da če si hotel, nisi mogel nič slišati z druge strani, to je veljalo za vzhodni blok. To, ker so vse zahodne, recimo, govorimo za radio, so motili, da nisi mogel slišati. Ni bilo v vzhodnem bloku, nisem imel časopisov. Mi v Jugoslaviji na srečo smo to imeli. No, ampak to je nadaljevanje hladne vojne in zdaj tisto, kar so včasih v vzhodnem bloku uporabljali, zato da bi disciplinirali svoje državljane, nažalost zdaj uporabljajo tako imenovane demokratične države. In začelo se pa to v Ameriki. No, in tudi danes v Ameriki, če vi pogledate, jaz to dosti spremljam, teh nekaterih najbolj znanih, bom rekel, znanstvenikov, politologov, sociologov, uglednih ljudi, sploh ni na največjih televizijskih mrežah, jih ne intervjujejo, recimo Saxa, Mersheimerja, tega utemeljitelja te realistične teorije, nekih najbolj prodornih mislecev ne objavljajo, ker ne govorijo tisto, kar hočejo ameriške politične elite. Na srečo se je pa tehnologija toliko razvila, da pa tega ni mogoče preprečiti in imate podcaste, zdaj, kaj spem, George Napolitano, sodnik in tako naprej, teh podcastov imate kar nekaj, te ugledni ljudje ali pa recimo bivši polkovnik McGovern in tako naprej, skratka velikih je, ki jih vi dobite na YouTubeu, na omrežjih. In tam je pa druga plat resnice, medtem, ker na te uradne medije pa to ne pride in ta ameriški bacil se je razširil v Evropo. V Ameriki je, jaz mislim, ko to spremljam, svoboda javnega mnenja še vedno bistveno večja kot v Evropi. Pri nas se pa to zapira povsod, posebej, bom rekel, Nemčija, Francija, pogledajte, če vi nekaj propalestinskega rečete, vas celo zaprejo.
v Angliji in tako naprej, ki je bila zibelka demokracije, ne smeš nekaj javno povedati, če ni to v soglasju s tem, kar vlada misli. In to se je nažalost preneslo tudi v druge države in v določeni meri, jaz mislim, tudi v Slovenijo. In jaz, ker sem imel že od začetka vojne v Ukrajini nasprotno mnenje, jaz sem bil za naš krog, bom rekel, mirovnikov v Sloveniji, se je od začetka zavzemal za takojšnjo ustavitev vojne in pogajanja. To ni bila politika Evropske unije, niti naše vlade, in tiste mene predvsem so povsem izključili iz televizije, čeprav sem bil tam zaposlen 30 let, pa bil dopisnik povsod. Meni do današnjega dne, evo danes, bom gost tudi ob 17. prvič in sem rekel, kaj se je zgodilo, sem vprašal RTV? Kolega na RTV, na radiju, ki bo o obisku Trumpa na Kitajskem, sem rekel, kaj je ta indeks prohibitorum ne velja več, a ste me izključili, kaj se je zgodilo. Ne vem, mislim, prav začuden sem, ker do zdaj je 4 leta me ni bilo. Sem bil za uradni medij, za RTV Slovenija persona non grata. Zato se prvi bomo videli, kaj bo v nadaljevanju, ampak danes me bodo povabili, ker očitno moja stališča niso bila ta prava, še posebej potem, ko je ta krona vsega tega, pa bila, ko je ta inštitut Trevelis, ki ga je ustanovilo obrambno ministrstvo, za katerega še danes ni jasno na osnovi kakšnih zakonov, ukrep in tako naprej, koliko je to legalno, koliko ni legalno in tako naprej, me je praktično skoraj razglasil za ruskega vohuna. A veste, mislim, to ne moreš reči, zato ker sem se zavzemal za konc vojne in za pogajanja. Jaz se ne spuščam v to, koliko je kdo kriv, koliko ni, jaz mislim, da so krivi eni in drugi. Tako, ampak pri nas velja samo tisto, kar rečejo v Bruslu, kar rečejo vodilne politične elite. In vi imate danes žalostno dejstvo, bom rekel, da imate nekaj novinarjev, pa nekaj uglednih posameznikov, ki so pod sankcijami Evropske unije, zato ker so o vojni v Ukrajini mislili drugače, kot misli Ursula von der Leyen. Lejte, polkovnik Bot, ki je bil vodja švicarske vojaške obveščevalne službe, ki je delal v NATO, ki je delal v Združenih narodih, je danes pod sankcijami. Ukinili so mu račun, ne sme potovati in tako naprej. To je nekaj nemogočega, pa še 3 novinarji nemški, ki so poročali iz Rusije, zato ker je v Evropi se začela neka klima, začelo se je ugašati svobodno mišljenje. Celo tisti pripadniki, ki so včasih delali za vlade, ki pa imajo zelo dober pregled kot polkovnik Bo, ampak on je dokazal Evropski komisiji in tem politikom, da grešijo, da njihova stališča niso pravilna, da nas pelje to, kar oni zagovarjajo v vojno, njega so sankcionirali. In ta bacil se lahko razširi tudi k nam. Tudi mene bi lahko na osnovi tega, kar je Trebelis strte izbil, moj članek so vzeli iz Facebooka in ga potem poskušali uporabiti meni, kot da sem jaz praktično zastopam ruska stališča. Veste, mislim, iz enega članka ti ne moreš to narediti. In še nekaj se je pokazalo, kar je pa še bolj lahko nimam prav, dopuščam, ampak če smo v demokraciji, imam lahko tudi pravico do napake in svojega mnenja, ampak pokazalo se je nekaj, kar je najbolj zaskrbljujoče, je pa to, da so oni imajo dostop do naših Facebook objav, ampak ne to vsak vidi, jaz imam pod javno in to vsak vidi, mene moti. Ampak oni so analizirali po minuti, kdo je videl celo mrežo, kdo se je vključil, kdo je dal naprej poročilo in tako naprej. A kdo je lajkal, kdo je komentiral? Vse to so videli. Slušajte, to je pa stvar že, a to pomeni, da če smo svobodna država, potem bi morali imeti nalog sodišča. Če sodišče to pomeni, da sem jaz sumljiv in da me spremljajo. Ne pa, da ima kar en inštitut, ki je
bom rekel, lahko tudi pravno sporen, ker bivši generalni direktor RTV-ja se za to zelo zauzema in on piše in on je zahteval vse dokumente, na osnovi kaj je bil ustanovljen, kako je denar dobil, kako posluje in tako naprej. Ni mogel nič dobiti, je poslal pooblaščenki informacijski in informacijska pooblaščenka, kot sem zdaj videl, je že dvakrat od njih zahtevala, da te podatke dajo, ker jih noče dati. Kje smo pravna država ali nismo? To pomeni, da je absolutno nujno, da se taki primeri razčistijo in da se prepreči kakršnekoli zlorabe. Veste, če mene sumijo, da sem agent ali vohun ali karkoli, ja, ni problem. Ampak to mora biti sodišče odločiti o naši zakonodaji. Da mi prisluškujejo, da me gledajo, ne vem kaj, ne more pa to, kar en se kar tako spomniti. In to je zelo nevarno. In to ni samo, to je bil moj primer in imaš pa še primere v Nemčiji, Franciji in tako naprej. Skratka, jaz se bojim, da Evropska unija pluje v neko zelo avtoritarno smer. V Nemčiji se nažalost skoraj že pripravljajo pod sedanjo vlado na vojno, vidite, militarizacija, evo, Volkswagen ukinja svoje tovarne, zato da delajo tam tanke, motorje za tanke in tako naprej. Skratka, zahodne elite, ki so nas pripeljale v ta položaj, očitno ne vidijo drugega izhoda iz sedanje zagate evropske, ker Evropa nažalost postaja res periferija, mi se deindustrializiramo, to se najbolj vidi na Nemčiji in Nemčija kot motor Evropske unije, če se ona sooča s težavami, se bomo mi še z 10-krat večjimi ukvarjali in to pomeni, oni ne vidijo druge možnosti, kot da zaženejo vojaško industrijo in nas potem vse prisilijo, da bomo kupovali njihove tanke. Zakaj? Ker je to neelastična ponudba, tanki. To oni dajo ceno in te preko NATO rečejo, tako je, toliko boš plačal in ti moraš to plačati. Medtem, pa v drugih zadevah je pa to elastična ponudba, to pomeni več konkurence in zahodni proizvodi, nemški avtomobili, recimo s kitajskimi, sploh ne morejo več tekmovati. In zdaj vsi pravijo, Kitajska ima overcapacity, to pomeni, da Kitajska preveč proizvaja. Ja, kaj se vi sekirate? Če res preveč proizvaja, bodo oni propadli, če ne bodo mogli prodati. Ampak dejstvo je, da se oni tudi delajo, da so njihovi proizvodi postali boljši, tehnološko bolj dognani, bolj poceni, in Evropa pa tega ni naredila. Nemška industrija, Volkswagen pa te sploh niso. V zadnja leta sem gledal neke statistike, so zelo malo ali skoraj nič vlagali. In to se danes pozna in oni ne morejo tekmovati več z Kitajci. In mi smo prišli na eno točko preloma, mislim tudi v Evropi, in to je tudi miselna stvar, jaz mislim, da je stvar tudi prestiža našega načina življenja in razmišljanja. Doslej so Kitajci jemali naše proizvode, jih kopirali in Mercedes ima 3 tovarne na Kitajskem, Volkswagen in tako naprej, Peugeot in tako naprej. Zdaj se je pobrnilo, zdaj so pa Kitajci začeli kupovati naše tovarne in mi bomo delali po kitajskih licencah. Tukaj je tam, isto pomeni, Evropa je vso strateško, tehnološko prednost, ki jo je imela, je nažalost zavozila. In je zelo veliko vprašanje, kako se bomo mi pobrali. Jaz se bojim, da s sedanjimi političnimi elitami ne. Ker nekdo bo mogel za to odgovarjati. Tudi v Nemčiji, pogledajte, kdo je kriv za to. V Franciji. In zdaj je še ena zadeva, ki je zelo zanimiva. Da evropske politične elite, vključno z našimi, so prišli do nekega konsenza. Imajo konsens. To pomeni, so se odločili, tako bomo delali in tako se mora delati. Medtem, ker ljudje pa niso del tega konsenza. In če vi pogledate statistike o javnem mnenju, nemški kancler
strmo pada popularnost. On je sicer legalen predsednik, skoraj da ni več legitimen. Macron, da ne govorimo isto, Starmer, predsednik britanske vlade, bo odletel zdaj te dni. To pomeni, tukaj se nekaj... Pa greva više na Ursulo, ki sploh ni bila izvoljena. Ursula pa ni izvoljena, si je prisvojila vso oblast, ki niti ne pripada. Ona pa je pa postala kraljica, oziroma to postaja najbolj avtoritarna družba. In recimo dejstvo, ne družba, dejstvo je, da je recimo pred parimi meseci pred Evropskim parlamentom, o tem se je zelo malo govorilo, popisalo tudi, ona predlaga, oziroma mogoče so že ustanovili, to ne vem, svojo obveščevalno službo. Evropska unija svojo obveščevalno službo in tisto iz tistih dokumentov, ki so bili predloženi Evropskem parlamentu, je bilo razumeti, da bodo nacionalne obveščevalne službe v bistvu podrejene obveščevalni službi Evropske unije, kar je nemogoče. Mi smo suverena država, mi smo se odločili, da bomo en del naših pravic prenesli do Evropsko unijo, nismo pa federativna država, da bi lahko v Bruslu od nas zahtevali, da damo najbolj subtilne tajne podatke, naše podatke. In točno to se dogaja, zato ker konec koncev, kakorkoli mi lahko kritiziramo naše politike, ampak smo jih izvolili. In oni po tej plati so legalni in tudi legitimni. Kaj pa Evropska unija? To so pa dirigirale države, določene uradnike, ki so se jih tudi hoteli znebiti ali pa po določenih zaslugah. Poglejte, kako je prišla Ursula von der Leyen na mesto predsednice Evropske komisije. Ona je bila obrambni minister, je morala zaradi nekih prekoračenih sredstev in dejstva, da so ji tudi očitali, da je njen doktorat ni ta prav, da je prepisovala, da ni čisto, kaj se tam dogaja, ker je bila najboljša sodelavka, da ne rečem služabnica bivše kanclerke Angele Merkel, je ta uspela plasirati v Evropsko unijo in danes je ona predsednica Evropske komisije in skupaj z svojimi komisarji, ki so neizvoljeni in oni nam danes praktično vladajo. Vladajo nam, čeprav niso bili izvoljeni in izseljujejo njihove poglede, in če se kdo upre, tako kot so se, recimo kot sem že prej rekel, ta polkovnik Bo, ki ima vse argumente, znanje, ki je bil celo del sistema, te pa onemogočijo. In jaz mislim, Evropska unija po tej plati ne bomo, mi, evropski narodi, če se to ne bo spremenilo, potem vidim zelo slabo prihodnost za Evropsko unijo. Evropska unija je nastala kot neka svobodna združba in to more ostati. Je pa res seveda dejstvo, da države Evropska unija zaostaja, je Evropa pa zaradi svoje zgodovine, jezikov, ene so kolonialistične sile, mi nismo bili kolonialisti in tako naprej, tukaj je veliko nasproti znotraj različni jeziki. Evropa nikoli ne more postati takšna država, kot so Združene države Amerike. To je bil talilni lonec, 200 let so se talili, da je zdaj ratalo nekaj, pa vidite, tudi v Ameriki so veliki problemi. Evropa pa absolutno zaradi svoje zgodovine to ne more postati. In če bo prišlo do neke avtoritarne združbe, do nekih federalne Evrope, take kot se zdaj govori, jaz ne vem, če bo nažalost Evropska unija obstala. Ja pa mislim, da je obstoj Evropske unije za majhne države in tudi za Slovenijo absolutno more obstati. To je naš en okvir, v katerem mi lahko živimo. Veste, ker če ne bo Evropske unije, potem se bodo začela porajati stara vprašanja tudi med evropskimi državami. Vrnili se bomo pred Prvo svetovno vojno ali pa pred Drugo svetovno vojno s številnimi ozemeljskimi vprašanji, ker Helsinška listina o varnosti in sodelovanju, ki je bila sprejeta na višku hladne vojne, vendarle
določila meje, miroljubno sožitje med državami z različnimi sistemi, tudi meje so vsi priznali. In če se to podre, je Evropa v nekem kaosu, lahko se začnejo celo vojne. In to je zelo nevarno dejstvo. In še nekaj se mi zdi, da je kar mi pozabljamo, je tudi to, da Evropa ni oziroma še ni federativna država, da se odloča s konsenzom. Na osnovi tudi Lizbonske pogodbe, to pomeni, ena država lahko blokira določene sklepe, to je recimo po celem Madžarska, v zadnjem času, dokler ni soglasja, se o nekaterih zelo pomembnih dejanjih ne more Evropska unija izreči. No, in zdaj pa te politične elite trdijo, da je treba da ta sistem ovira delovanje Evropske unije in da je treba prejeti na sistem preglasovanja, to pomeni na federativni sistem, kar pomeni, da bodo majhne države praktično ne bodo imele več nobenega vpliva. Da bodo 3 države, Nemčija, Francija, pa recimo Italija ali Španija, kaj se vem, odločale in mi bomo delali tisto, kar nam bodo ukazali. Absolutno to za majhne države ni sprejemljivo, niti za srednje države. Zato, ker bomo postali mi ujetniki neke filozofije pa politične prakse razvitih držav. In to, kar se danes dogaja v Nemčiji, ta val militarizma, to je absolutno, jaz mislim, nesprejemljivo za, po mojem, večji del evropske javnosti. Se celo ankete kažejo nemške, da javnost ne zaupa sedanjemu nemškemu kanclerju Merzu, ker je se preveč na ta militarist, on je pač militaristi se v bistvu pripravljajo na nek nov spopad z Rusijo. Ampak kaj to pomeni? Če pristanemo na načelo preglasovanja, adijo mare, suverenost Slovenija, mi smo se odcepili oziroma smo dobili svojo državo, zato da smo sami odločali o svoji usodi. Ne bomo pa zdaj se prepustili, da bo od nas odločal neki, ker če bo to se razvijalo, kar se zdaj dogaja, gremo v smeri četrtega rajha. Ker Nemčija je najmočnejša država, Francija, pogledajte, kakšne velike gospodarske probleme ima, to pomeni, Nemčija bo v vsakem primeru dominirala, to pomeni, mi bomo postali en del nemške, velike Nemčije, oziroma Evropa bo pod dominacijo zelo Nemčije spet. No, in moram v zvezi s tem, to si že večkrat povedal tudi v javnosti, ko sem bil v Ameriki, sem se ukvarjal pripravljal sem svoj doktorat in sicer z vlogo Združenih držav Amerike na pariški mirovni konferenci leta 1919 in sem prišel do dokumentov, kjer so Američani celo se zavzemali 1917. leta, skupina ameriških znanstvenikov, da bi Slovenija ne šla v skupno z ostalimi južnoslovanskimi narodi, čeprav so naši politiki takrat gledali, da bi se pridružili jugoslovanski ideji. Zakaj? Ker so rekli, Slovenija je tako različna jezikovno, kulturno, tudi versko, od recimo Srbov, da če bi bila v tej skupnosti, bo zmeraj predmet ene polemike, enih nesoglasij. To pomeni, Slovenija ne sodi med južnoslovanske narode po tej politični plati, naj bo samostojna. In to je bil dokument, ampak oni so potem o tem dokumentu razpravljali in so ugotovili, da je to sicer res, ampak da Slovenija bi obstala kot neodvisna država samo v primeru, če bi Američani poslali v Slovenijo vojsko, marince za par 10 let, da bi svojo navzočnost preprečili Nemčiji, da bi Nemčija prišla Drachnachostn oziroma do Jadranskega morja, ker po prvi svetovni vojni je bil namen Nemčiji preprečiti, da bi se razširila ali proti vzhodu ali pa proti jugu.
In ta ideja potem o neodvisni Sloveniji je padla v vodo, ker so se Američani pač odločili, da bodi ne bodo, da se bodo začeli umikati iz Evrope in da neodvisna Slovenija ne bo obstala kot neodvisna država, ker jo bo prej ali slej pohopsala Nemčija. No, in danes smo pa mi skoraj da v tej podobni situaciji. Nemčija je najpomembnejša država, evo se tudi naš predsednik vlade Golob je tudi šel v Nemčijo in je tam praktično v vseh pogledih podprl kanclerja ni Šolca, ampak Merca, in Merc se je že obnašal kot nek voditelj, neformalni voditelj, ki ga moramo mi za vsako ceno poslušati. In dejstvo je, mi smo ekonomsko navezani na Nemčijo, popolnoma. Nemčija je, evo, največja zaveznica Nemčije v tem delu sveta je Hrvaška, preko Hrvaške, skratka, tukaj so neke stvari in če bi mi moramo zdržati absolutno dobre odnose z vsemi državami, ne smemo pa postati ujetnik nobene države. In jaz tisto, kar očitam recimo naši diplomaciji ali pa državi, pa našim političnim elitam je, da v vseh letih, kar smo postali neodvisni, nismo si dobili nekega strateškega zaveznika. Glejte, Hrvati imajo Nemce, to je že zgodovina, zakaj jih imajo. Mi pa nimamo. Zdaj, če vi to razmišljate, je zelo veliko vprašanje, ali je sploh možno, da Slovenija kot mehna država dobi nekega strateškega zaveznika, ali je katerakoli od pomembnih držav, ki bi pripravljena bila se strateško z nami povezati, pripravljena tvegati kakorkoli nekaj za nas, ker smo mi premehni. Mehna država. To pomeni, objektivno je za nas težko dobiti neko državo, rekli, ti si naš zaveznik, recimo, da bi se za Nemčijo, ali pa za Avstrijo. Nimamo takšnih vzvodov, močnih. Absolutno nimamo. Ja. In premehni smo. In še ena stvar je, veste, ki je treba poštevati. Mi smo v podobnem položaju, kot so, bom rekel, pomembne arabske države, proizvajalke nafte. Boste rekel, kako to? Zakaj? Zato, ker je pri njih je nafta prekletstvo in vir dohodka. Kaj pa mi nimamo nafte, nimamo naravnih bogastev. Imamo pa izjemno geostrateško lego. Mi zaradi naše lege, recimo niti v Avstro-Ogrski, nismo dobili politične avtonomije, zedinjene Slovenije, tisto, kar je bilo do 1848 leta cilj naših takratnih politikov, dobiti politično avtonomijo. Zakaj jo nismo dobili? Zato, ker je stara Avstrija hotela imeti pod nadzorstvom, on je bil cilj njihov Dunaj-Trst, železniška proga, in mi smo bili na tej poti. Nemci ni variante, da bi dobili kakršnokoli avtonomijo. Šele ko je Avstro-Ogrska par dni pred razpadom, se je cesar začel razmišljati o tem, da bi nam dal politično avtonomijo, ko je bilo že prepozno. Kaj pa danes? Mi smo člani NATO, člani Evropske unije, ampak v tem, kar se danes dogaja po svetu, ko se Evropa, namesto da bi šli v sporazumevanje, sodelovanje z vsemi, Kitajsko, Rusijo, na prvem mestu, ker Rusija je vendarle del Evrope, je bila in bo ostala, gremo v smer zaostrovanja in Slovenija leži na srednjem centralni liniji od zahodne Evrope na vzhodno Evropo, centralni koridor. Imate severni koridor, to je Hanover, pa tam gor, z Nemčije proti vzhodu, imate centralni koridor, to smo mi, in imate južni koridor, Grčija, pa tam proti Rusiji. To pomeni, mi
smo naša država na najpomembnejšem strateškem koridorju NATO. A veste, in to nas determinira. Mi kot majhna država, seveda, nažalost nimamo niti nacionalnega konsenza in to je velik problem Slovenije. Mi se še zmeraj ukvarjamo samo z drugo svetovno vojno, pa se bomo še ne vem koliko časa ukvarjali. Mi nimamo konsenza nacionalnega, kako in kaj. In tudi tisti, recimo, jaz sem kritičen do NATO, ker NATO je postal organizacija, ki se širi, ki je sama svoj namen utrjuje zato, da povzroča krize po svetu, zato da še naprej obstaja. Ampak tudi, če bi mi hoteli stopiti z NATO, nam ne bi dovolili. Veste, mi smo premehni. To je recimo ta teza, ki zdaj je v Sloveniji v nekaterih krogih zelo prisotna, ideja o nevtralni Sloveniji. Tako kot Švica, recimo. Ampak zdaj treba vedeti, da ideja nevtralnosti v zadnjih letih je doživela kar težke preizkušnje. Avstrija je skoraj, da se že odpovedala državne pogodbe, čeprav je v Avstriji zapovedana nevtralnost. Švica, tako in tako, skratka, ta ideja je zaradi te militarizacije, ki smo ji priče, je na težki preizkušnji. No, zdaj se je v Nemčiji začela neka nova pobuda, intelektualci, levi nemški, so začeli pobudo, da bi Švica, Avstrija in Nemčija postale nevtralne države. No in tukaj recimo en del tudi pri nas se zavzema, da bi se te ideje pridružila tudi Slovenija. V takšni konstelaciji bi bilo to možno. Ampak seveda to je samo ideja. To je zdaj sama Slovenija, da bi pa sama bila da bi bila nevtralna, je pa po mojem mnenju zelo iluzorna. Ker nevtralnosti morajo priznati tudi sosedne države. To pomeni, zakaj Švico med drugo svetovno vojno ni bila okupirana, zaradi, ker je Nemčija imela več koristi, če je bila Švica nevtralna, kot če bi jo zasedli. Kaj je zdaj pa to v primeru Slovenije isto? To pomeni, ali ti bodo sosedne države v primeru vojne priznale nevtralni status, ne veliko vprašanje. In druga stvar je, tudi če si nevtralen, moraš imeti močno vojsko. Absolutno, poglejte Švica, kako močno vojsko ima konec koncev celo tudi Avstrija, Švica sploh ima splošni v bistvu ljudski odpor, ljudje imajo orožje, Švicari doma in tako naprej, oni so zelo, imajo relativno močno vojsko, zato da je to nek faktor stabilnosti, da te ne bo pohopsal vsak, ki se bo spomnil. To pomeni, da je tukaj neki velikih zavor, da bi mi res postali nevtralna država. Ampak to pa ne prepričuje naših političnih elit, da bi bile znotraj NATO bolj aktivne, da bi preprečevale neke ekscese, pa neko totalno militarizacijo. Zato, ker Evrope in tudi NATO, ker če vi pogledate ustanovne listine oziroma dokumente NATO, ko je bil ustanovljen, to je praktično prepisana ustanovna listina Organizacije združenih narodov. To je najbolj demokratičen dokument, možen. Vse tudi, kako vstopiš, kako izstopiš, kako se sprejemajo sklepi s konsenzom in tako naprej. Super. Ampak eno je teorija, seveda, druga je pa praksa. No, ampak nihče nam ne preprečuje, da ne bi mi vodili znotraj tega drugačno politiko. Zakaj moramo mi pristati na 5%, da dajemo svojih sredstev za oboroževanje? To pomeni konec socialne države. V Sloveniji, pa seveda tudi v drugih državah Evropske unije. Poglejte, Španija se je temu uprla in španski predsednik vlade Sanchez je rekel, mi bomo dali toliko, kot bomo sposobni. Zakaj se mi nismo temu tudi pridružili? Ja, zakaj? Zato, ker nažalost nimamo konsenza. Vi imate pol Slovencev,
desne stranke so za oboroževanje, za NATO, za uporabo sile, za militarizacijo, priprave celo, bom rekel, pogojno nekajšno vojno, mogoče proti Rusijo, pa imate pa ta drug levi pol, ki je neorganiziran, sam sabo tekmuje in tako naprej, ki je pa proti oboroževanju, ampak ni dovolj močan. To pomeni, nimamo mi notranjega konsenza, da bi se sami opredelili, in v taki situaciji se je težko nastopati, ampak ni pa nujno, da bi mi sprejeli čisto vsak sklep, ki ga nam države NATO dajo. Kot zdaj, ko je bilo, a dajemo, koliko odstotkov dajemo svojega nacionalnega dohodka za oboroževanje. Naša vlada sedaj dokazuje, da dajemo, če sem prebral, prav 2,04%. V NATO trdijo, da to ni res. Zakaj? Ker oni hočejo, da dajemo mi 2% zgolj sam za orožje. Ja. To pomeni, da kupujemo nemško, pa ameriško, francosko, pa ne vem kakšno orožje. Mi smo pa rekli ne. Jaz mislim, da je to pravilno. To so tudi ceste, infrastruktura in tako naprej. Tudi to je del priprav. Poglejte, kot sem prej govoril o tem koridorju pomembne, ko smo mi bomo morali, zdaj, ko so te priprave na osnovi teh sklepov NATO, vse te mostove, ki jih imamo, okrepiti, da bodo lahko te tanke vzdržale, železniške proge in tako naprej. Vse to vse sodi, ali pa bolnice. Vse te bolnice, ki se gradimo, to je del se ne priprav tudi na neko bodočo vojno. In jaz upam, da se bo na koncu človek mora biti optimist. In jaz sem v tem pogledu optimist, ker vidim, da politične elite mislijo nekaj, so vse bolj odtojene od svojih državljanov, državljani pa vendarle, če bo obstala demokracija, bomo izvolili nove državnike, ki bodo stvari videli drugače in ki se bodo odločili za neko novo ero sodelovanja, konsenza, pogovarjanja in dogovarjanja, ne pa za zaostrovanje političnih razmer. V tem smislu jaz upam, da se bodo stvari spremenile in to kar relativno hitro, ker pogledajte, v Veliki Britaniji bo prišla nova vlada, Macron je isto, v Nemčiji isto, zdaj je pa seveda eno ideološko vprašanje, da je zanimivo, da so leve stranke v glavnem za vojno oziroma za zaostrovanje odnosov z Rusijo. Medtem, ko imate desne, so pa za pogajanja, pogledajte Orbana, za pogajanja, za konec vojne, da se Rusija na nek način vključi v novo varnostno strukturo Evrope, ker pokazalo se je, da Evropa nikoli ni bila stabilna, če ni imela urejenih odnosov z Rusijo. Dve državi sta bile pa tukaj najbolj pomembne. Nemčija, Rusija oziroma Sovjetska zveza. In že nemški kancler, železni nemški kancler je ugotovil, da pred 150 leti, da so stabilni odnosi med Rusijo, Bismarck in Nemčijo osnova za trajen mir v Evropi. In to, pogledajte, se danes potrdilo kot resnica. Nemčija je danes postala en glavni arbiter nekega zaostrovanja odnosov z Rusijo. Praktično se pripravljajo Nemci na vojno s kom? Z Rusijo. Splošno vojaško vez bodo uvedli, hočejo, kancler Merz hoče do leta 1939 imeti najmočnejšo armado v Evropi. Zanimivo je, da so se za to opredelili tudi Poljaki. Poljska je druga najmočnejša, seveda je postala druga evropska država in tudi Poljaki hočejo imeti svoje najmočnejšo vojsko. Mi samo stopnjujemo te vojaške priprave in drugič postavlja se zdaj nekaj vprašanja, kako se bo v zvezi s tem razrešila vojna v Ukrajini, ker ta vojna v Ukrajini je absolutno destabilizirala Evropsko unijo, namesto da bi mi se vključili v neko
tekmovanje tehnološko z Združenimi državami Amerike in Kitajsko smo začeli svoja sredstva namesto v te tehnologije, v to tekmo dajati v oboroževanje in zaradi vojne v Ukrajini in zaostrenih odnosov z Rusijo in to se more končati. Ker zdaj pa vprašanje, kako se bo vojna v Ukrajini končala. Jaz se bojim, da bo to ostal nek dolgoročen zamrznen konflikt, ker stališča ene in druge strani so tako nasprotujoče, da je dvomim, da jih je v tej sedanji generaciji pa politični klimi v Evropi mogoče stabilizirati. Mislim, da je to praktično nemogoče. To pomeni, da bo to neke vrste podoben konflikt, kot je Severna pa Južna Koreja. Ker ni vojne, ni mirov, kako mu ustreza zaostri situacijo in isto se to lahko pri nas zgodi in če se to v Evropi zgodi, Evropa brez urejenega tega vprašanja in ga miru z Rusijo ne more biti stabilna država. Če pa se zgodi, da bo Ukrajina potegnila krajši konec, kar je zelo verjetno, če bo Rusija zasedla tudi Odeso, da bo to Ukrajina prikrajšana država brez izhoda za morje, do morja, je njen obstanek zelo vprašljiv. V tem primeru se lahko obojijo tudi neke stare sanje o tem, da bi to Galicijo, recimo zahodno Ukrajino, priključili k Poljski, tako kot je bilo to pred drugo svetovno vojno, in da bi postal ta del neke velike Poljske. Poljska bo, kot sem že prej rekel, pa imela poleg Nemčije drugo najmočnejšo vojsko v Evropi. In če se to zgodi, potem se bo v Nemčiji, kjer so tudi nove sile so zelo nacionalistične, AfD, absolutno, bodo rekli, Poljska je spremenila povojne meje, če je Poljska spremenila, potem pa mi od Poljske zahtevamo Pomeranijo, vzhodno Prusijo, Danzig, tista področja, ki so bila včasih pred drugo svetovno vojno del Nemčije. Če se to odpre, je to lahko huda kriza ali pa celo vojna in če se to vprašanje odpre, so odprte vse meje v Evropi. Vse meje. Konec to je evropskega sodelovanja, Helsinške listine o miru in sodelovanju, pa so odprte tudi vse meje Slovenije. In Slovenija, nažalost, je obkrožena z državami, ki imajo do nas čisto vse neke zgodovinske razloge pa pretenzije. Zato je za nas mir v Evropi, sodelovanje in obstoj demokratične Evropske unije življenjskega pomena. Absolutno. In mislim, da bi morala slovenska diplomacija se posvetiti predvsem temu vprašanju sodelovanja in miru in začeti bi morali v soseščini, morali bi se podpisati sporazume o sodelovanju gospodarskem, političnem, ekonomskem, ekološkem, športnem, vseh mogočih področjih, do mogoče celo ustanovitve nekega pakta miru oziroma sporazumov o vojaškem sodelovanju oziroma o nenapadanju. To pomeni prvo sosede in potem balkanske države, ker bojim se, da ko se bo končala vojna v Ukrajini, se bo spet odprlo vprašanje Balkana. Na Balkanu pogledajte, kaj se dogaja. Balkan je v nekih čudnih spet pripravah, tukaj so se začele spet lomiti kopja velikih sil. Rusija, Amerika, Zahodna Evropa, celo tudi Kitajska in tako naprej. In jaz mislim, da je to spet lahko postane nek sod smodnika. Recimo, zakaj je Bosna in Hercegovina podpisala sporazum o vojaškem sodelovanju z Veliko Britanijo? Komu je to potrebno? Da se Velika Britanija vklopi spet v razmere na
Balkanu oziroma na območju bivše Jugoslavije. Svojimi čudnimi interesi, ker to, kar se danes dogaja, zaostrovanje med Rusijo in Evropo, da se nikakor ne morejo dogovoriti o sodelovanju z ozadje, mislim, v glavnem britanski interesi. Velika Britanija je najbolj rusofobna država in če to zdaj prenesemo na Balkan, to ne pomeni nič dobrega. Po drugi strani komu je bilo potrebno, da se je Hrvaška vojaško podpisala sporazum o sodelovanju s Kosovom, Albanijo in govori se tudi, da se bo podobno šlo tudi do vključitve Bolgarije, čeprav v Bolgariji imajo zdaj novega predsednika vlade, dvomim, da se bo to zgodilo, ampak da nastaja neka, kar so v Beogradu ocenili, neka vrsta sodelovanja, obkrožanja Srbije. Po drugi strani je pa Srbija se vojaško povezala še za časa bivšega predsednika vlade Orbana z Madžarsko. Dve skupine antagonistične se pojavljata tukaj na Balkanu in to je seveda zelo slab recept, če pogledamo še, kaj se dogaja v Bosni in Hercegovini, ki je praktično, bom rekel, skoraj da na začetni poti razpada, zdaj je odstopil predstavnik Evropske unije oziroma Združenih narodov, Republika Srpska, pa centralne oblasti, skratka, Bosna je spet en velik bosanski lonac, ker se ne ve, kdo pije, kdo plača in to ustvarja zelo nestabilne razmere. Ključno, pogledajte, z Srbijo, Srbija je že nekaj let v neki krizi, notranji krizi, opozicija, Vučić, on sedi na dveh stolih, po eni strani bi rad šel v Evropsko unijo, po drugi strani sodeluje na nek način z Rusijo, čeprav si ni drzno iti zdaj na proslavo 81. obletnice zmage, pač poslal drugo delegacijo, ampak on sedi na dveh stolih, kar dokazuje celo dejstvo, da je Izrael v Srbiji ima svojo največjo tovarno dronov, vojaških dronov. To pomeni, Srbija je na dveh stolih. Tudi že prej je bila Srbija, so celo Rusijo obdržali, da prodaja orožje Ukrajini in da prodaja orožje tudi Rusiji. In zdaj je Srbija spet po položaju, da se v bistvu posredno vpletla v vojno z Iranom in z tem etničnim čiščenjem v Gazi, ker zakaj uporablja Izrael te drone za napade v Gazo in proti Iranu, kar je nekaj neverjetnega. Namesto da bi sodelovali, smo postali del ene vojaške, nekih novih vojaških silnic, nekih vojaških nestabilnosti. In jaz mislim, da to, kjerakoli vlada bo v Sloveniji, da bi to morala biti prioriteta, da se bomo opredelili prvo na naše soseščino, da bomo ustvarjali neko solidno bazo sodelovanja in da se bomo potem orientirali tudi na mir in sodelovanje na področju bivše Jugoslavije in Balkana nasploh, zato ker Slovenija vendarle ima še vedno neko relativno dobro ime tudi na področju bivše Jugoslavije. In mislim, da je tukaj naše mesto, ker če se bodo začele spet neke vojne, upam, da ne, na področju Balkana, bomo mi seveda zelo prizadeti. Večkrat ste omenili, ali pa če tako začnem, mi, prebivalci Evrope, si verjetno skupaj želimo ene skupne stvari, pa imamo neke vrednote, želimo si čist zrak, želimo si gospodarsko rast, dobre službe, dobre institucije, pa želimo si mir. To verjetno bi vsi podpisali, želimo si mir. Ampak na drugi strani imamo pa neke sile, ki ste jih večkrat omenili, to so neki centri moči, ki so neizvoljeni, a ne? Se pravi, imamo tukaj korporacije verjetno, imamo tukaj vojaško industrijo, potem imamo pa tukaj komisarje pa funkcionarje v Evropi, a ne? Kako bi mi lahko porezali te centre moči, ker mislim, da vedno bova prišla nazaj do tistega, ne? Tudi če bomo mi želeli to eno smer,
Če bojo ljudje, ki imajo moč, pa centri moči želeli v drugo smer, ne bomo šli v želeno smer, bomo šli po njihovi poti. Toda najprej je treba to porezati, malo smo govorili o cenzuri, to je definitivno se treba boriti na razne načine, ker če izgubimo priložnost za govor, smo izgubili vse. Ne bomo mogli teh problemov rešiti, če ne smeva nič povedati. Tako da malo o tem bi... No, to je vprašanje, na katerega mislim danes noben nima odgovora, kako demokratizirati mednarodne odnose, kako doseči, da bo mir spet glavna vrlina, pa vrednota sveta, ne pa priprave na vojno. Jaz mislim, da je zdaj tukaj tudi Evropa ni, veste, Evropa je vendarle en mehen otoček v nekem velikem svetovnem oblaku, ki postaja vse manjši, ta otoček, nažalost. In jaz mislim, da tukaj smo zdaj pa prišli na odnose med velikimi silami, da je svet se bistveno spremenil, da ni več enopolarnega sveta, ki je po koncu hladne vojne nekaj časa obstajal. Predvsem Združene države Amerike so bile tiste, ki so določale tempo in smer svetovnega razvoja. To se je bistveno spremenilo. Spremenilo se je predvsem s tem, ko so tako imenovane države svetovnega juga se postavile bolj gospodarsko, politično in vsestransko na noge. Predvsem zato, ker je Kitajska postala najmočnejša država. Kitajska daje absolutno ton svetovnemu dogajanju in ko ob koncu druge svetovne vojne so Združene države Amerike ustvarjale približno polovico svetovnega bruto proizvoda. In vse te institucije, ki jih imamo mi danes, Svetovna banka, Združeni narodi, Mednarodni denarni sklad, vse to je vse posledica dogovorov, ki so jih vodilne zahodne države, zavezniki, sprejeli po koncu druge svetovne vojne v Bretton Woodsu, na eni konferenci, ki je bila, in ta sistem je v veljavi še danes. Nič se ni spremenilo v sistemu strukture in vladanja v svetu, ampak spremenilo se je pa to, da ta skupina manj razvitih držav ni več tako gospodarsko nerazvita in nepomembna, kot je bila po drugi svetovni vojni, ker Kitajska danes ustvarja recimo nekaj podobno, približno 19% svetovnega bruto proizvoda, Združene države Amerike mogoče 22%, ampak to se skozi ta Kitajska, Združene države Amerike prihiteva in čez 5 let bosta najmanj enake, ker bo pa Kitajska že naprej, vendar v strukturi svetovnega vladanja odnosov se pa nič ni spremenilo. In to je ta hud problem. In vse te vojne, ki jih danes imamo po svetu, so rezultat tega dejstva. Združene države Amerike, ameriške elite se niso sprijaznile s tem, da Združene države Amerike niso več edine, da samo one določajo, v kakšno smer se bo svet razvil, niso več edini svetovni hegemon. Sedanji ameriški državni sekretar Marco Rubio je v enem trenutku, bom rekel, slabosti, dejal, da je enopolarni svet anomalija. Ampak očitno se je to zdaj pokazalo, da se je on zarekel, da je malo prehitro, zato ker če bi bilo to res, potem Združene države Amerike ne bi napadle, zavzele Venezuelo, ne bi se pripravile, da še Kubo zapravijo, ne bi podprle genocid v Gazi, ne bi napadle skupaj z Izraelom Irana, zato ker one poskušajo na ta način ohraniti svetovni monopol. Nasprotni skupini držav, ki so v BRICS pod vodstvom Kitajske. In tukaj se zdaj krešajo mnenja in različna stališča in Američani so
Zdaj, zakaj se je začela vojna v Ukrajini? Vojna v Ukrajini se je v veliki meri začela, v največji meri, zato da se je NATO razširil do mej Rusije, oziroma ko je prišlo do tega, da bodo dve bivše sovjetske republike, to je Ukrajina in Gruzija, postali del NATO, so rekli, to je rdeča črta, rekli Rusi. In če damo še to dejstvo, da so potem skrajne nacionalistične sile v Ukrajini začele pobijati rusko govoreče državljane v Ukrajini, takrat od državnega udara pa do ruskega napada na Ukrajino so pobile približno 14,000 rusko govorečih državljanov Ukrajine. To je glavni razlog. Ampak v ozadju tega pa tiči dejstvo, poskus zahodnih političnih elit, povezanih s kapitalom, da bi razbile Rusijo in dobile ruske surovine, ruske redke kovine, rusko energijo. Zato, ker Zahod sam po sebi nima dovolj energentov in nima dovolj rudnih bogastev. In če bi razbili Rusijo, je potem odprta pot do Kitajske. Kitajska je pa edina država na svetu, ki ogroža svetovni gospodarski, politični in vojaški monopol Združenih držav Amerike in celotnega Zahoda. Zato se je začela vojna v Ukrajini, druga stvar je vojna v Gazi oziroma genocid in ameriška podpora preko židovskega lobija v Ameriki, da bi ustanovili veliki Izrael. Američani bi se umaknili vojaško iz področja Bližnjega vzhoda in se premaknili proti Aziji, da bi obkrožili Kitajsko. To pomeni, veliki Izrael bi bil branik ameriških strateških interesov na tem območju, kar so seveda računi brez krčmarja. Zakaj? Zato, ker Izraelcev je, 7 ali 9 milijonov, Arabcev je 400 milijonov in je težko pričakovati, da bo 7 milijonov ljudi kontroliralo to področje, ker čeprav so Arabci danes zelo neaktivni in praktično so se spravili podrejen položaj, ne vem, če bo večno ostalo tako pri tem položaju. Ampak edina država, ki je pa nasprotovala, ki je sposobna preprečiti idejo velikega Izraela, je pa Iran. Zato so se spravili na Iran, ne zaradi atomskega orožja. Atomsko orožje je sam posredno, še posredno razlog, še posebej, ker je že Homeini, popolnem njegov naslednik Hamnej, sta s fatvo določila, da Iran ne sme imeti jedrskega orožja, ker je to v načelu proti nekim osnovnim principom islama in šiitske ideologije v okviru islama. To pomeni, Iran se je samo odpovedal jedrskemu orožju. A mislite, da nimajo želje imeti takšno orožje? No, jaz mislim, zdaj se je bistveno spremenilo. Se vam lahko kar pijete bolj, vam bom šel še natočiti, ni problema. Jaz mislim, da se je zdaj bistveno spremenilo. Iran, pokazal se je nekaj, varne so samo tiste države, ki imajo jedrsko orožje, tistim se ne more zgoditi nič. Poglejte Severno Korejo. Severno Korejo danes pustijo pri miru, pa Severna Koreja zdaj razvija že orožja oziroma rakete, ki dosežejo ne samo zahod Združenih držav Amerike, celo do Srednje Amerike pride. To pomeni, Severna Koreja v primeru vojne bi bila že strateška grožnja za Združene države Amerike, pa so na to vprašanje čisto pozabili. To pomeni, da po tej logiki seveda bodo tudi Iranci seveda prišli do tega, da morajo imeti jedrsko orožje. Ampak kaj to pomeni? Če bodo Iranci dobili jedrsko orožje, ga bodo za vsako ceno hoteli dobiti tudi Saudska Arabija, potem je tu Turčija in potem je tu Egipt. Veste, to pomeni, da bo potem nekaj najmočnejših
arabskih držav bo imelo jedrsko orožje. Zdaj, če se pa ta krog širi, je pa seveda možnost seveda vojaškega obračuna oziroma jedrskega obračuna še veliko večja. Pa imate vi tukaj Pakistan, ki ima jedrsko orožje, ki je politično nestabilna država do konca. Imate Indijo, ki ima tudi zelo močne jedrske arzenale, to pomeni, vstopamo v čisto novo obdobje mednarodnih odnosov, ker pogodba o širjenju nejedrskega orožja, ki je bila sprejeta, sprejeta z eno mislijo, da dobro imate zdaj nekaj, to jih na začetku bilo 5 držav, ki razpolagajo z jedrskim orožjem, danes jih je, mislim, že koliko 9, ampak da se bodo postopoma vse države odpovedale jedrskemu orožju. To, da pa zdaj vse države začno dobivati jedrsko orožje, gre pa v čist nasprotni smeri. In poglejte, če bi danes Ukrajina res dobila jedrsko orožje, to, kar je sen bil nekaj časa Zelenskega, jaz mislim, veliko vprašanje, kaj bi se zgodilo, če se ne bi začela že atomska vojna med Rusijo in Ukrajino. Še itak je veliko vprašanje, kaj se bo tam dogajalo. Druga stvar je, pogledajte, tudi v Evropi, namesto da bi naši evropski državniki se zavzemali za sodelovanje, sporazumevanje, pogajanja, zniževanje vojaških stroškov, celo v obdobju hladne vojne je bil sprejet sporazum o omejevanju konvencionalnih oboroženih sil na območju centralne Evrope. Danes je to čisto pozabljeno. Ne samo, Nemčija se pripravlja na vojno in v skrajnem primeru oni govorijo celo o jedrskem orožju. Je prišlo na dan, da pač določeni nemški krogi razmišljajo o tem, da bi Nemčija morala dobiti atomsko orožje oziroma da bi morali skupaj dobiti ali Francijo ali Nemčija. Francija ga ima, zdaj, ampak vprašanje je, ali Nemci ne bi bili zadovoljni s tem, da odločajo o uporabi jedrskega orožja samo v Parizu. Hoče biti tudi oni. Zdaj je to veliko vprašanje, kako bi oni to uredili. Še posebej zato, ker tukaj je eno zelo zanimivo vprašanje, ki vključuje tudi Veliko Britanijo. Namreč Velika Britanija in Francija nimajo stacioniranega jedrskega orožja v svojih oporiščih, recimo na tleh, ampak na jedrskih podmornicah. Britansko jedrsko orožje je praktično na podmornicah čist pod kontrolo Washingtona, oni imajo šifre, vse in oni odločajo o tem, ali bodo Angleži lahko uporabili jedrsko orožje. Medtem, ko pa Francozi so pa od De Gaulle'a naprej, ko se je izločil, imajo pa svoje komande na svojih podmornicah, mislim, da jih imajo 4 ali 5 nekaj tazga, jedrsko orožje in te podmornice krožijo po svetu. Zdaj, vprašanje, ali bi Nemci imeli to orožje na svojih podmornicah. Skratka, tukaj vstopamo v čist neko novo, neraziskano obdobje in veste, večje, kaj je število držav z jedrskim orožjem, večja je nevarnost, da pride do uporabe jedrskega orožja. Še posebej, ker se govori že na Zahodu, po Združenih državah Amerike, kar o tem, bomo pa uporabili jedrsko orožje. Tudi v Rusiji. V Rusiji zdaj en par ljudi je začelo, nekih znanstvenikov, recimo njihovih profesorjev, njihova elita o tem, da mora Rusija uporabiti taktično jedrsko orožje proti ali Nemčiji ali Veliki Britaniji oziroma tam, kjer izdelujejo drone in tako naprej, in dati lekcijo Evropi z atomskim orožjem. Veste, to pomeni, o tem se je začelo nasplošno govoriti. In tudi v Združenih državah Amerike smo imeli že 2-krat poskus, Trump je hotel pred parimi meseci dobiti šifre od jedrskega orožja. Šifre. In mu je rekel šef Združenega štaba ameriške vojske, da mu ne da šifra. Veste, to je velika stvar, da to je v bistvu vojaški upor.
Da Mhm. jaz ne bom dal predsedniku države, ki edini je odločal, jaz ti pa ne bom dal. In ko je bilo v prvem mandatu to vprašanje postavljeno na dnevni red, ko je predsednik Trump rekel, ja, zakaj pa ne bi mi porabili jedrskega orožja proti Severni Koreji, je takratni šef generalštaba Miller mu rekel, ne, to pomeni svetovno vojno in o vojni odloča samo kongres in mi ne bomo spoštovali sklepa, če boste vi to ukazal. In meni se zdi, da se je nekaj podobnega, ne samo meni, ampak tudi ameriškim komentatorjem, zdaj zgodilo v Združenih državah Amerike, ker je nov ameriški obrambni sekretar Hegseth in skupaj z Trumpom sta odstavila 15 ali 17 vodilnih ameriških generalov, ki so nasprotovali vojni proti Iranu, ker so rekli, da Amerika ne more zmagati v vojni z Iranom, razen v primeru jedrskega napada, so jih odžagali, jih praktično pač niso to sprejeli in mislim, da je to vprašanje skozi na dnevnem redu, še posebej je to nevarno, ker so v Rusiji znižali prag uporabe jedrskega orožja, prej so rekli, da ne bodo napadli, zdaj so pa rekli, da v primeru, če bo ogrožen obstoj Ruske federacije, bodo uporabili jedrsko orožje. V Ameriki pa itak obstaja doktrina prvega jedrskega napada. In mi smo v neki absolutno nemogoči situaciji. Odnosi med velesilami se zaostrujejo in enkrat enemu lahko poči film in se odloči za začetek nekega spopada. Mi pa jedrsko orožje je bilo zaenkrat uporabljeno samo v Hirošimi in Nagasakiju, kako bi ostali reagirali. Zato je tukaj smiselno nujno sodelovanje velikih sil. In jaz upam, da se bo to, kar se je zdaj zgodilo nedavno v Pekingu, preneslo tudi na odnose ostalih. To pomeni Združene države Amerike in Trump, ki je bil doslej izrazito nasilen, agresiven do Kitajske, se je še zmeraj so uveljavili vsi ekonomski, gospodarski ukrepi Amerike na področju visokih tehnologij, čipa in tako naprej proti Kitajske, ampak vendarle pokazalo se je nekaj, da ko je bil Trump nedavno na obisku v Pekingu, prvič pokazalo, da Združene države Amerike niso več edine in same ne morejo več odločati, rabijo podpora oziroma pomoč Kitajske. In zdaj je prišel Trump v bistvu prositi Kitajsko, pomagajte nam na nek način se izvleči iz te vojne v Iranu, ki smo jo zakuhali, ampak ker je ugotovil, da seveda Kitajska ima tako veliko moč, da lahko vpliva na Iran, da če bi Iranci pristali na njihove pogoje, da bi se ta vojna na nek način končala. No, ampak dejstvo je, da se je zdaj začel vendarle nek dialog. Zdaj ena in druga stran sta ostali pri svojih stališčih. In ta vrh je seveda nima kakšnih posebnih dosežkov sam po sebi, zato ker pokazalo se je nekaj, da niso prišli nikjer do čist nekih skupnih stališč. Če bi do tega prišlo, veste, taki vrhi so se pripravljali mesece, pripravi se skupno sporočilo, o tem smo se pogovarjali, o tem se strinjamo, o tem se ne strinjamo, to so napotki za naprej. V tem primeru zdaj zadnjega obiska Trumpa na Kitajskem sta pa ena in druga stran objavili vsaka svojo verzijo skupnega sporočila. Eno je od Bela hiša poudarila, drugo Kitajci, in če vi to primerjate, vidite, da se to bistveno razlikujejo. Vsaka stran je poudarila samo tisto, kar zanima njene interese. Kitajci so poudarjali samo vprašanje sodelovanja, miru in Tajvana,
o Bližnjem vzhodu, Iranu sploh niso niti besede. Američani so samo vprašanje Irana, jedrskega orožja, sodelovanja, plovbe po Hormuškem prelivu, dejstvo, da so vsi za svobodno plovbo, jasno, da so, tudi Kitajski ustreza svobodno plovbo in tudi Kitajska naj bi bila po ameriški verziji naklonjena temu, da bi Iranci ne uvedli pristojbin za plovbo skozi Hormuškega preliva. Zakaj? Ker bi to podražalo tudi uvoz nafte za Kitajsko. Pa ne samo to, Kitajska gleda še malo dlje, vi imate Malaški preliv, Malaka med Malezijo in Indonezijo, ki je podobno ozek in pomemben kot je Hormuška ožina, in Indoneziji so začeli se pripravljati, da bi uvedli tudi pristojbine za plovbo skozi Malaški preliv. To pomeni, Malezija. Ja. Rekli ste Indonezija, ja, sem to. Ja. Malezija, ja. Ja. In Indonezijci so začeli pripravljati predlog, da bi uvedli pristojbine tudi za plovbo skozi ta preliv, kar pomeni nafta, ki bi prišla po pomorski poti do Kitajske, bi bila zaradi že teh davkov bistveno lahko dražja. 2 milijona naj bi znašala vozarina za vsak tanker, pa če damo še 2 milijona v tem Malaškem prelivu, je to 4 milijone, to pa že kar nekaj denarja prinese in to je veliko vprašanje. Zato je zdaj Kitajska nedoločena. Kitajska ni ne za, Kitajska ni ne proti. Ampak pomembno je pa nekaj, da sta se začela pogovarjati, da Trump ni nastopil kot neki veliki poglavar, ki odloča vsem. On je celo, ko je prišel tja, se celo pustil malo ponižati, sprejel ga na letališču, ni ga sprejel Xi Jinping, tako kot sprejme Putina, kadar pride v Peking, ampak ga je sprejela druga liga kitajskih politikov, že tukaj so mu dali vedeti, koliko je ura, potem vidi se tudi po drugih zunanjih znakih protokolarnih, recimo, ko sta sedela na dvorani tam velike ljudstva, je sedel Xi Jinping na večjem stolu, kot je sedel v hotelu, kot je sedel Trump. To pomeni, cesar mora biti zmeraj višji, kot so podaniki, to je simbolno zelo pomembno. In tukaj je Trumpu se ponovilo to, kar je on naredil v Vučiću. Če se spomnite, pred 2 letoma, ko je bil na obisku v Beli hiši, ko ga je dal pred svojo mizo na en mehen stolček, pa eno mizico posedel, mu je pokazal, jaz, ti si pa tam dol, in to v nekem simbolnem smislu se je pokazalo tudi Sigurno. Tukaj. In še nekaj, kaj se je pokazalo, če ste vi videli to prvi sprejem, ko sta se srečala po ogledu častne čete, pred ogledom častne čete, prvič segla v roko je Xi Jinping mu je samo roko ponudil, medtem ko Trump mu je dal pa roko, pa še z drugo roko potapkal 2-krat ali 3-krat, koliko je naredil našemu predsedniku vlade Janezu Janši, predsednik Resnice, Stevanović, če se spomnite, tisti posnetek, ko sta se pozdravila, ko ga je 2-krat tudi prijel za roko, kot češ, evo, v dan sem ti, zvesti bom, ne vem kaj, isto je naredil zdaj Trump Xi Jinpingu in na tej simbolni ravni je pokazal, da ni več, da je pristal na to, da je Kitajska postala absolutno najmanj enakovreden partner Združenih držav Amerike. Meni je bilo zelo zanimivo, ker Trump, ste videli verjetno posnetke, kako se on rokuje, v bistvu vleče na svojo stran ljudi in se v bistvu moraš boriti z njima. Ja. Ste videli z drugimi voditelji, je v bistvu z Macronom se konstantno to dogaja. Tukaj pa ni bilo nobenega vlečenja. To je bilo meni najbolj zanimivo. Ne, ampak
nisi upal dovolj, Xi da bi Jinping se je Jinpinga- obnašal kot kitajski cesar, mu je dal roko, Ja. ga gledal nepremično in to je to. Zelo zanimiva dinamika. Ja. In to, tisti, ki znajo brati to in ki iz tega sklepajo, vidijo, da se je bistveno psihološko absolutno nekaj spremenilo, ja. In še posebej, da ima Kitajska, ona deluje nekonvencionalno, ona ne grozi, ona ne nastopa z vojsko, ona ni poslala mornarice v Hormuški preliv, da bi tam branili svoje ladje, ne. Oni imajo druge, bolj subtilne metode, oni so uvedli prepoved na izvoz redkih kovin, ki jih Američani nujno rabijo za vojaško industrijo, in če Kitajska, ki nadzoruje 90% te svetovne proizvodnje teh najpomembnejših redkih zemljin, prepove uvoz v Združene države Amerike, ameriška vojaška industrija v pol leta ne more več proizvajati orožja, niti legur za letala in tako naprej. Skratka, Kitajci držijo Američane zelo na kratki ketni, bom to rekel, in niti ni treba groziti, in ni treba. No, medtem, kad recimo Kitajci, po drugi strani pa v Washingtonu še vedno tudi ne popuščajo. Recimo, pogledajte, in to v svojo škodo, ker ameriška industrija izveze 60% proizvedenih čipov na Kitajsko. 60%. Zato, ker so oni zdaj omejili prodajo čipov, pa to največjih, najpomembnejših čipov na Kitajsko, je Kitajska začela razvijati svoje čipe in oni so, mislim, da bo trajali to 7 do 10 let. Kitajci so to v 2-3 letih ta tehnološki skok naredili in oni praktično čez 2-3 leta bodo 100% obvladovali tehnološko proizvodnjo vseh čipov, vseh, ki jih rabijo. Kam bodo Združene države Amerike to izvažale? Ker že Kitajska je doslej uvažala večino iz Amerike, zdaj začela sama to proizvajati. In to pomeni za Združene države Ameriko velik gospodarski udarec. Tako da tukaj, recimo, Američani so tukaj naredili nekaj velikih napak. To pomeni to omejevanje visokotehnoloških proizvodov je skoristilo v glavnem zdaj Kitajski, ker je razvila svojo lastno proizvodnjo. Ker so bili prisiljeni, a ne? Tako. In druga stvar, in podobno napako so naredili Američani tudi, kar zadeva dolar. Oni so dolar, ki je podlaga svetovnega monetarnega sistema, še vedno 60% držav vlaga svoje rezerve v dolar, ker drugega ni, zlata tudi ni, še vedno dost. Oni so začeli, ko so omejili in prepovedali uporabo dolarja nekaterim državam, tudi Rusiji, ko so jo iz sistema SWIFT izločili, Iranu in nekaterim južnoameriškim državam, Kubi in tako naprej, so iz dolarja naredili sredstvo, so ga kot orožje, je postal dolar, je postal orožje. To pomeni, da so države, ki so doslej imele svoje rezerve v dolarjih, so začele razmišljati, ali še ima vredno smisel imeti v dolarjih, ker Američani ti lahko fentajo, ti prepovejo, tako kot so Rusom nacionalizirali 300 milijard dolarjev deviznih rezerv, tudi nam lahko. In se je začel ta trend dedolarizacije. Sprožili so jo sami Američani, ta trend. In na koncu bo to je trend, ki bo trajal 10 ali pa 20 let, ne vem, nekaj takega, to ne bo šlo kratko, ampak dolar postaja vse manj zanesljivo sredstvo v svetovni menjavi. Njegov pomen se zožuje, zmanjšuje. In še nekaj, kako bodo Združene države Amerike financirale svoje vojaške primanjkljaje oziroma proračunske primanjkljaje. Ker leta 1962 leta je Kissinger je prišel skupaj z Nixonom, sta prišla na genialno idejo,
eno je bila odpiranje Kitajske, drugo detant, tretje pa, da so prisilili oziroma nagovorili države o Perzijskem zalivu, največje svetovne izvoznice nafte, da so nafto začele prodajati izključno v dolarjih. In vi imate še zmeraj to v dolarjih, razen zdaj se je spremenilo, da je celo Saudska Arabija začela nafto prodajati Kitajcem ne samo v dolarjih, tudi v juanih. Pa zdaj Iranci pa Kitajci trgujejo v juanih in realih. To pomen dolarja se je začel zmanjševati, ampak zaradi teh tako imenovanih petrodolarjev, je danes v obtoku 3 do 5 krat več dolarjev, kot to ustreza ameriški gospodarski moči. In zdaj, ko pa vse države so pa zaradi te dedolarizacije in dejstvo, da so Američani dolar začeli uporabljati kot orožje, so začeli prodajati svoje devizne rezerve oziroma ameriške državne obveznice, s katerimi Američani financirajo svoje vojaške proračunske primanjkljaje. Recimo, Kitajska je imela na višku 1400 milijard dolarjev deviznih rezerv v ameriških državnih obveznicah, to so zmanjšali za 50% že Kitajci. Celo Japonci imajo bistveno manj že, tudi so začeli prodajati ameriške državne obveznice. Evropa je zdaj tretja, ki ima največ, zahodna Evropa. Evropa si še ne upa tega prodajati zaradi NATO in tako naprej. Tako da samo še iz Evrope v glavnem financirajo te ameriške državne obveznice in tudi perzijske države v Perzijskem zalivu so začele prodajati državne obveznice, zato ker imajo toliko kapitala not naloženega, zdaj se je zmanjšal izvoz nafte, bistveno, in za obnovo uničenih ekonomij, obnovo rafinerij in tako naprej, bodo rabile denar in bodo začele prodajati ameriške državne obveznice. To pomeni, da bo Amerika soočena z absolutno skoraj da nerešljivim vprašanjem, kako financirati svoj državni dolg, in to bo za sabo potegnilo visoke obrestne mere in ob visokih obrestnih merah totalno znižanje vrednosti dolarja, kar bo čisto neka nova situacija v mednarodnih odnosih. In jaz mislim, da je bil obisk Trumpa v Pekingu tudi v veliki meri namenjen temu, da bi Kitajsko opogumili, da bi Kitajska začela ponovno vlagati v ameriško gospodarstvo, zato je sabo pripeljal 17 najpomembnejših ameriških teh biznismenov. Zakaj? Ker imeli so načrt, recimo ameriški mediji, Wall Street Journal je pisal, da imajo načrt, da bi Kitajska v naslednjih letih vložila v Združene države Amerike 1000 milijard dolarjev kapitala. Ampak kam? Če jih ne, Kitajci bi vložili v visoko tehnološke industrije, ne pa v tisto, kar ne prinaša visokih dobičkov. Edina država, ki je doslej na to pristala, država, skupnost, na to, da bistveno poveča svoje investicije v Združenih državah Amerike, je bila Evropska unija, ko je predsednica Evropske komisije von der Leyenova na Škotskem, tam v tistem klubu, ki ga ima Trump, podpisala sporazum z njim, na katerem je pristala, da bomo mi v 4 letih 700 milijard evrov kapitala investirati v Združene države Amerike. To pomeni konec, ne vem, kako si to Evropska komisija to predstavlja. No, ampak vsi drugi se poskušajo otresti, mi, Evropa, pa se že zmeraj ne upa strateško osamosvojiti. To je vse, veste, zakaj se evropske elite ne morejo osamosvojiti? Eno je to, da vejo, da bodo izgubile legitimnost, ker so se povezale z Američani in Američani konec koncev jim dajejo neke vrste politične legitimiteto tem političnim elitam. Tako da po drugi strani je pa Evropa
bila že dvakrat prizorišče dveh svetovnih vojn, prve in druge. Dvakrat so Američani v veliki meri odločali v prvi svetovni vojni absolutno in tudi v drugi svetovni vojni, težišče spopada je bilo na Sovjetski zvezi in Sovjetska zveza je zlomila hrbtenico Wehrmachta, jasno. Ampak so tudi Američani, ko je prišlo iz Normandije, tam dol so tudi oni prispeli, to pomeni dvakrat. Tretjič je bila hladna vojna, so Združene države Amerike, ki imajo v Evropi čez 40 vojaških oporišč, samo v Nemčiji, v bistveno prispevali k tem, da je Evropa ostala takšna, kot je danes, pod ameriškim nadzorstvom, pod ameriškim nadzorstvom in tega se evropske politične elite ne morejo danes otresti. Zato je Evropa capla in Evropa je danes postala v bistvu ameriška podkolonija. Mi smo sicer formalno neodvisni, ampak nam je Trump predpisal 5% za oboroževanje, 5%, kupujemo ameriške državne obveznice, podpisujemo sporazume, ki ustrezajo Združenim državam Amerike, recimo celo zdaj se govori o tem, da Evropska unija ne bo šla v neke vrste širjenja gospodarskih odnosov s Kitajsko, ampak bo šla v zaostrovanje. V trenutku, ko vsi grejo v sprostitev, ko celo Američani hočejo dobiti kitajski kapital, gre Evropa v čist nasprotni smeri, kar je nelogično, človek ne more verjeti, da je možno, da se to danes dogaja in to bo se pripeljalo v Evropo v še večjo krizo, kot že trenutno je. Zdaj sva zadnjih 15 minut verjetno govorila o tem zatonu Amerike kot imperija, ki je trajal zdaj mogoče lahko rečeva 80 let intenzivno, a bi se strinjali s tem? In gremo v nek drugačen svet, kot smo ga vajeni zdaj v 20. stoletju. Več zanimivih teorij, koliko časa trajajo imperije. Eni pravijo, da trajajo povprečna doba 80 let, eni 250 let. V enem in drugem primeru smo na istem 80 let ob koncu druge svetovne vojne in 250 let od ustanovitve Združenih držav Amerike. To pomeni ameriški. Je pa res, da se svet vedno hitreje premika, tako da to je res, razvoj je hitrejši. In to je brez dvoma, da se spreminja in še nekaj se je pokazalo, tudi iz te teorije, da vsi imperiji, bolj ko se bližajo zatonu, bolj postajajo agresivni. Poskušajo z vojaško silo razrešiti, se obdržati mogoče. Ohraniti. To je govoril Xi Jinping o taki Dudisovi kletki, zanki, to pomeni iz Peloponeških vojn iz stare Grčije, da tista sila, ki se vzpenja, postaja nevarna v ustaljenje, tisti sili, ki poskuša obdržati monopol in da lahko pride do vojne, in Xi Jinping je na tem srečeno nastopil proti temu in je rekel, mi ne bomo taki, mi se moramo, naš cilj je sodelovanje in tako naprej. No, ampak Združene države Amerike so danes v tej situaciji, da poskušajo na vsak način preprečiti svoj zaton. Zato so oni, zakaj so šli v napast Venezuelo? Je več razlogov. Prvič, oni hočejo postati osnovni hegemon, glavni hegemon spet, kot so bilo celo 19. stoletje v zahodni polobli. In druga stvar je pa spet nafta. Nafta, Venezuela, druga država po svetovnih zalogah nafte, in če bodo dobili nafto, bodo oni, tukaj še ena stvar, o kateri se v svetu danes zelo malo govori, nekaj, da bodo oni preko to nafto lahko, če pride do tega, da nihče ne bo več hotel financirati ameriškega državnega dolga, kar se danes že praktično smo pred tem, da se bo to zgodilo, potem bodo oni zastavili venezuelsko nafto, bo v bankah, zato da bodo dobili kredit, da bodo lahko
obratoval naprej. Zakaj? Ker danes tudi venezuelska nafta, tiste dohodki ne gredo na računi Venezuele, ampak je Trump ustanovil nek svoj račun v Ameriki in samo on z njim s tem razpolaga. In to pomeni, če Združene države Amerike ne bodo več sposobne pritegovati z ameriškimi državnimi obveznici kapitala, bodo imele po eni strani, so mislim, z velikim Izraelom, tudi Iran naj bi bil podobnem, oni so mislim, iransko revolucijo odpičiti v parih dneh ali v parih tednih in ji usiliti podoben status podrejene države, kot je danes Venezuela. To pomeni, da bi vladal njihov vladar, ki bi ga oni določili, to pomeni sin bivšega šaha, in da bi isto denar, ki bi se stekal od nafte, šel na nek podoben način, kar pomeni, to pa pomeni piratstvo. To pomeni, Amerika bi na ta način poskušala razrešiti svoje glavne ekonomske probleme, ker drugih ti ne moreš prisiliti, razen mogoče Evropo, da bi plačeval, da bi spostavili financirali tvoj proračunski primanjkljaj. Tako da tukaj se zdaj postavlja seveda veliko vprašanje, v kako smer bo šla Kitajska. A bo Kitajska pripravljena prisluhniti Združenim državam Amerike in jo podpreti? Tukaj se govori o novem triumviratu sil, Kitajska, Združene države Amerike, Rusija. Na drugi strani se govori o triumviratu Rusija, Kitajska, Iran, ker Iran je potem, oni so mislim, da bodo Iran zbrisali kot politično tvorbo z lica zemlje, se je pa Iran pokazal kot zelo pomembna, najpomembnejša država na območju Bližnjega vzhoda, ker Iran danes, kljub temu, da je vojaško stolčen, bo z svojimi resursi, ki jih ima v parih letih, postal spet absolutno vojaško najmočnejša država na tem področju, še posebej, če dobi jedrsko orožje. In Iran je še nekaj, eno novo poglavje v mednarodni politiki odprl, in sicer to, da lahko neka država, ki je po vojaški moči drugega ranga, neka regionalna sila, celo porazi veliko silo, ker pokazalo se je nekaj, Združene države Amerike razen z atomskim orožjem niso sposobne pokoriti Irana. Ker Iran ima srečo ali pa nesrečo, da je obkrožen z gorovi in tako naprej, da je relativno lahko ga je braniti, in drugič za zasedbo Irana bi bil 2-3 milijone vojakov, ki jih ne Združene države Amerike nihče nima. To pomeni, da je Iran praktično nemogoče poraziti, razen, zato so se Američani oziroma CIA pa Mossad odločili, da bodo poskušali zanetiti ustajo med manjšinami v Iranu, to pomeni med Kurdi na severu, Balučistanci na jugu proti Pakistanu, in da bi te nacionalne manjšine razrehljale režim in da bi režim padel. No, ampak to se ni zgodilo. Pokazalo se je nekaj, da je ta iranski nacionalizem izredno močan, da so Iranci stopili skupaj in celo nekaj, kar je zanimivo, CIA in Mossad sta Kurdom dala velike količine orožja. Načrt je bil, to orožje naj bi Kurdi potem razdelili iranskim opozicijskim skupinam, ki naj bi nastopile proti iranski revolucionarni gardi in iranski vojski. No, in Kurdi tega orožja niso razdelili in so prišli do sklepa, ti iranski Kurdi vendarle, da ne bodo delali za strateške interese niti Združenih držav Amerike, niti Izraela, in so to orožje preprosto obdržali. In ta načrt CIA in Mossada, da bi z destabilizacijo in netenjem upora nacionalnih manjšin vrgli iranski režim, je seveda padel v vodo. Veste, kaj sem vam želel vprašati, ko smo glih na tematiki Irana? Vi ste leta 1979 bili tam, če se jaz ne motim.
Ja, seveda. Jaz sem bil večkrat tam. Ampak prav ta revolucija me zanima, iranska. Če lahko malo o tem govoriva, da dava malo konteksta o tej državi za poslušalce. Lahko pa tudi prej začneva. Iran je itak civilizacija starodavna, šla je čez velik faz, tako da bi malo bolj razumeli to. No, dotlej so se na Iranu še vsi opekli. Tudi Mongoli, ko so bili, so zapustili, tako da pa Grki. No, skratka je pa to območje, ki je nestabilno bilo, je in bo očitno. In sedanja tragedija Irana ima korenine, jaz mislim, če ne gremo zdaj 19. stoletje, ko so Rusi pa Angleži delili Iran na sever pa jug, na interesne sfere. Gremo recimo na konc druge svetovne vojne, 53. leta, ko je prišel, je bil na oblasti Mossadegh, ki je bil demokratično izvoljen in njegova napaka v narekovajih je bila, da je nacionaliziral nafto. Zakaj napaka? In zato napaka, ker so angleška družba skupaj z Američani so pobirali ves profit in se je ta profit drastično zmanjšal in so sklenili, da se to ne sme zgoditi in so Američani zato skupaj z Mossadom so organizirali državni udar in MI6, to pomeni. No in jaz sem to študiral, moram reči, tudi ko sem bil v Ameriko povabljen pred leti, sem se srečal z bivšim direktorjem CIA Richardom Helmsom, ki je bil takrat del te operacije. On sicer ni bil v Iranu, ampak je pa tam koordiniral v Washingtonu in je imel zelo točno vedel, kaj se je dogajalo. Operacija državnega udara. Ne? Tako. On je bil potem pa tudi ameriški zadnji ambasador v Iranu, tako da je imel to pregled nad tem in se z njim dobil svojim celo dopoldne o tem razpravljala, dal mi je tudi telefonske številke svojih sodelavcev in sem hotel napisati knjigo o Mossadeghu, o tem državnem udaru. No, ampak potem so mi pa jugoslovanski diplomati, ko sem tam bil, to ukradli, vse številke, vse. Tako da... Zakaj? Knjiga pa, to je bilo... Kdaj je to bilo? V 80-ih letih, 82. leta, ki je tazga. 83 mogoče. Ja, in je to padlo vodo in jaz sem se zelo pripravljal in imam še zdaj obilo gradiva in ko bom imel kdaj kaj časa, sem mislil, da bom to napisal. Vseeno knjigo sem napisal o Iranu proti Iranu, ki je zadnjič sem jo gledal, moram reči, zmeraj aktualna. Ker so neke stalnice prisotne. Iran proti Iranu je naslov. Iran proti Iranu, Kdaj ste jo pa napisal? To se je napisal, veste, kdaj je 80. leta. Ja, to je že veliko let, ja. No, ampak neke stalnice so stalne in tisto se ne spreminja, pa tudi so neke zgodovinske označbe noter, ki se mi zdi, da so kar zadele bistvo, čeprav so me takrat eni zelo napadali. Ampak ne glede na to. No, skratka, Iran je civilizacija, ki je stara to, kot je stara Kitajska. Ni čudno, da te dve države zdaj tako sodelujeta. Iran je celo neka svoje znanja, matematike in tako naprej se preneslo na tudi v Indijo in tako naprej. Šah so iznašli, recimo že to. Skratka, Iranci so neka civilizacija, ki je obstala, ki je bila vedno trdno peti, ali pa ona druga napadala, recimo staro Grčijo, tam so imeli večne probleme, ampak je obstala in ki daje ton dogajanju v tem delu sveta. In tudi, ko je islam prišel v Perzijo, ni ostal več isti islam, ampak so ga Iranci so ga
ponotranili, in sicer iz sunitske je nastala šiitska verzija islama, to pomeni, tukaj so neke pomembne razlike v teh dveh vejah islama, in sicer je ta šiitska verzija islama bistveno bolj demokratična, kot je sunitska verzija, kjer tam sam kalif določa ta glavni, kaj se lahko počne in kaj ne. V bistvu je kalif, ima podobno vlogo kot papež v katoliški cerkvi, medtem ko pa tukaj pa v tej verziji šiitski je pa bolj demokratično in sami od ljudi odločajo, verniki. Oni imajo tudi kult 12. imama, ki ga pričakajo in tako naprej. Skratka, tukaj je prišlo do nekih pomembnih razlik in tukaj je trčil v šiitizem pa sunizem, je to tudi trčil arabski nacionalizem z perzijskim nacionalizmom. To sta dve take sile, ki ne gresta zelo dobro skupaj, in tudi odnosi med in Perzijci in Arabci nikoli niso bili, bom rekel, v sozvočju, in tudi danes seveda niso. No, ampak Iran je bil, vsi te procesi osamosvajanja, ki so jih nadaljevali v arabskem svetu, predvsem recimo egiptovski predsednik Nasser, ki je potem nacionaliziral tudi nafto, pa Sueški prekop, so imeli neke vrste vzor v Iranu in v Mossadeku. Ampak niti Američani, niti Britanci niso pozabili, da je Mossadek, da so Iranci sprožili v bistvu to revolucijo, pospešili proces dekolonizacije. Dekolonizacija se je sprožila po drugi svetovni vojni, največji primer tega je bila neodvisnost Indije 1947 leta, potem se je to odprlo, 48 leta so ustanovili Izrael na tem področju in potem se je začela dekolonizacija tudi v Afriki, no, ampak glavni vir in en simbol je bila pa nacionalizacija nafte v Iranu, ki naj bi omogočila Iranu velika denarna sredstva, da bi se lahko razvijal. To so Angleži in Američani preprečili in inštalirali svojo dinastijo Pahlavijev, ki je vladala v Iranu z ognjem in mečem, in potem zaradi vse večjih družbenih razlik v Iranu in političnega nasilja je 1979 prišlo do islamske revolucije, ki jo pa Američani niso predvidevali. Američani so oboroževali do zob iranskega šaha Mohameda Reza Pahlavija, imeli so tam ambasado, svoje vojaške svetovalce in recimo Iran je bil tako pomemben, da so vsak teden, ob koncu tedna je mogla ameriška ambasada pošiljati Beli hiši poročilo o političnem položaju v Iranu. No, in to mi je eden od arhitektov potem kasnejšega posega proti Iranu 1979 leta, ko je prišlo do revolucije, to je bil Zbigniew Brzezinski, ki je bil svetovalec za nacionalno varnost v času Carterjeve administracije. Ko sem bil kot dopisnik, smo bila večkrat skupaj, mi je priznal, da je bila ena to njegovih največjih napak, da niso predvidevali, on je bil svetovalec za nacionalno varnost, da niso predvidevali, da so družbene razmere tako zaostrene, da bo prišlo do revolucije. Rekel je, imeli smo agente povsod med komunisti, političnimi strankami, povsod. Edini, kjer nismo absolutno mislili, pa da lahko do česa pride, so pa bili te mule, islamske mule, ki so delovali med ljudi v najbolj tistih zakotnih pokrajinah in področjih, tudi v Teheranu ste imeli tiste predmestja,
ki so bila zelo revna in tako naprej, nismo predvidevali, da se bo ta tam zgodil, nismo mislili, da je islam in da so oni sposobni takšne mobilizacije in mi smo do konca mislili, da je Iran, da obvladujemo Iran. In prišlo je do revolucije, množice so se uprle, jaz sem prišel par dni potem, ko se je Homeini, ta prvi njihov voditelj, vrnil v Iran, sem jaz prišel preko Bagdada z pokojnim Josom Znidaršičem, snemalcem, so prišla Iran in so naredila eno reportažo, ki je imela kasneje velik političen zelo uspeh, dobila je celo več mednarodnih nagrad. Skratka, bila je zelo dobra in je tako, ko smo prej govorili o cenzuri, jaz sem rekel tem na RTV, da je to reportažo, ki je dobila nagrado, takrat objavijo. To je zgodovinski dokument. Tam mi so celo intervju s Homeinijem imeli in tako naprej. Ja, ampak nočejo objaviti celo tako, zato ker tam so vzroki, zakaj je prišlo do revolucije v Iranu. Evropska unija se pa zdaj opredelila proti islamski revoluciji, v bistvu za restauracijo bivšega šahovega režima in očitno te uredniki na televiziji so zato to preprečili in danes vi te reportaže nimate niti več v arhivu, ki bi bil dostopen. Ne samo, da bi predvajali, ampak RTV ima svoj arhiv in tam so vse oddaje, te oddaje ni, te oddaje so, to je bunker, kot se reče temu, dal v bunker in te oddaje nažalost ni, ampak no dobro. A jo imate vi doma? Ne, nimam. To je bilo na filmskem traku. Verjetno je to v arhivu nekje, ne? To je v arhivu RTV na filmskem traku, 16 mm in to je zdaj tam. To bi lahko dal na YouTube, če bi se vi uspeli dokopati do tega. No, ker jaz ne vem, kako so zdaj avtorske pravice. Ja. Treba pravno preveriti, ampak ja. Jaz kot avtor bi verjetno imam pravico dostopa do tega, ne vem, da je financirala RTV, ja. Ne vem, mi ni čisto jasno, no, ampak dejstvo je, da to nočejo objaviti, pač zato, ker bi jaz nimam, veste, zdaj simpatije. Ta iranski režim se je začel kot revolucija, potem je bila prva faza je bila fundamentalistična, so zaprli ženske in tako naprej, tudi zelo krvava faza, tudi potem je ta režim bil zelo krvav in zelo nasilen, tudi zato, ker so Združene države Amerike in Izrael poskušali storiti vse, da bi ta režim propadel in se ni mogel stabilizirati in ena od posledic je tudi zato, da demokracija ni mogla v takih razmerah uspeti. Zato jaz nisem imel kakšnih posebnih velikih simpatij do iranske revolucije, posebej do žensk na začetku. No, ampak potem so se stvari pa začele spreminjati. Lahko mogoče samo eno vprašanje, čisto tako fundamentalno. S kakšno idejo so prodali ljudstvu revolucijo, islamsko revolucijo? A je bila to primarna ideja, kakor jaz sem si vedno predstavljal, proti Ameriki? No, Amerika je bila glavna sila, smrt Ameriki, to je bilo, zato ker je Amerika podpirala šaha. Takrat v obdobju šaha je Amerika dala vse težišče, tudi vojaško in politično, na Iran. Takrat še ni bilo Izraela. Šele ko je iranska revolucija pometla šahom, so se Američani odločili, da bodo dali težišče na Izrael. No in ta iranska revolucija, ta sistem je temeljil na represiji, na zelo velikih socialnih razlikah, na tajni policiji Savak, na prepovedi delovanja kakršnih koli opozicijskih skupin, tako naprej. Skratka, razmere so bile do te mere zaostrene, da je to bruhnilo ven, da je ljudje so, jaz ko sem tam bil, to so množično, to je bila res revolucija. In to najbolj ljudje, z katerih ti ne bi pričakoval, da se lahko to zgodi. Zato je bila tudi zelo kaotična.
pa krvava. In pol so se mudžahedini pojavili, pa fedaini in tako naprej. Skratka, ampak ta kler je v bistvu obvladal situacijo, ampak oni so seveda naredili versko državo, kjer je vse podrejeno religiji, verskim voditeljem. Velajate Fahi, to je glavni voditelj, od katerega je vse odvisno. To je neke vrste, bom rekel, skoraj papeška država, nek podoben princip, ni bilo notranje demokracije, zatirali so tudi manjšine, posebej Kurde, Balučistane, Arabce, Bahaje, tudi določene verske manjšine, tako da to ni bilo, to je bilo moram reči ten konglomerat skupaj dan, ki je ustrajal z neke vrste, bom rekel, nasiljem veliko let. No, ampak to se je potem začel počasi obrusiti, počasi, čeprav seveda so bile velike skozi neki nemiri, ki jih je podpiral Izrael pa Savak, zato da bi destabilizirali to, da bi pač to državo, to grožno velikemu Izraelu odstranili. To jim ni uspel, ampak veste, danes, jaz sem bil, ne vem, kdaj sem bil zadnjič v Iranu, jaz sem potem veliko let hodil, jaz mislim, da sem bil zadnjič 84 leta ali 85 leta v Iranu, ampak tisti, ki so tam bili, so videli, da praktično, da ta režim ima podporo med ljudmi. Drugič, da ženske niso tako zatirane, kot zgleda tukaj pri nas, da ni več, recimo v Iranu, zdaj ni bilo več obvezna nošnja čadorjev, pa tistih oblačil, tista, ki hoče lahko, druge ne, ženske tudi hodijo same v restauracije, kadijo in tako naprej. In celo drugo, 2/3 skoraj, da študentov na iranskih univerzah so ženske, niso moški. Vse te ženske so inženirke, več je inženirk, kot je inženirjev, zamislite. In vse te, to, kar delajo, te drone, kjer so zdaj pa rakete, pa to, kar so Iranci absolutno se razvili, to projektirajo ženske. Mislim, tako da je to neka država, ki je absolutno drugačna, kot jo mi vidimo, ker mi smo podvrženi eni diktaturi, nasilju, cenzuri, bom rekel, samo enemu izraelsko ameriškemu, bom rekel, pogledu na to državo in pa celo, pogledajte, tudi v Ameriki celo ni več samo en pogled in zdaj imate te druge manjše produkcije, ki so tam prisotne, so začele to drugo stran medalje dajati, pa Takerson, pa te, ki so čist na drug način gledajo na Iran, kot ga predstavljajo samo te uradni izraelsko, recimo ameriški mediji, veliki, ki so absolutno pravi, da je to totalna diktatura, Hitlerjev režim, nacizem in tako naprej. Skratka, tudi tukaj imamo mi zdaj zelo enostranski pogled na to in mislim, da Iran je v bistvu tudi Evropska unija, pogledajte, je podprla ameriško-izraelski napad na Iran in celo naša zunanja ministrica si je privoščila, kar je, mislim, da je škandal, ki bo šel v zgodovino, da namesto, da bi takrat, ko so napadli Iran, Izraelci pa Američani protestirala pri Američanih in pri Izraelcih, je poklicala na pogovor in na zaslišanje iransko veleposlanico v Ljubljani, mislim. To pomeni žrtvo, ki je bila napadena, jo pokličeš na zagovor, kar je nemogoče, mislim. Ampak to smo Slovenija ni edina, to je bila linija evropske politike in mislim, da se mora tukaj nekaj spremeniti. Iran je postal pomembna regionalna sila. Iran je tako pomemben tudi za Kitajsko, da Kitajci ne bodo, Kitajci pa Trump so se zdaj nekaj
dogovorili, vprašanje pa je, niso nič zavezanega podpisali, vprašanje, kako bodo Kitajski reagirali. Zakaj? Ker Iran je najpomembnejša država na svileni cesti, ta svilena, kitajska svilena One Belt, One Road proti Evropi, Afriki in Bližnjemu vzhodu. In tudi recimo stekla je železnica med Kitajsko in Teheranom in recimo orožje, pa te zadeve, pa tudi nafta. Zdaj ne gre več samo pod tankerja, pa gre tudi po železnici, čeprav bistveno manj kot tankerji in Iran je strateško pomembna država za tak kitajski koridor proti Evropi, One Belt, One Road. Proti Afriki in to pomeni tukaj je absolutno Kitajska skupaj z Rusijo postala strateški zaveznik Irana in jaz mislim, pod nobenim pogojem ne bodo te dve državi dovolile, da bi iranska revolucija, da bi Izrael in Združene države Amerike odpihnile islamsko državo. Jaz mislim, da te možnosti ni. Še posebej, ker je Iran 93 milijonov ljudi, to oni imajo lahko 2-milijonsko vojsko, oni so vsa leta, odkar je prišlo do iranske revolucije, so se pripravljali na to, kar se je zgodilo. Oni so 100 metrov pod zemljo, pa ne vem, kjer nobena bomba ne doseže, zgradili tovarne in tako naprej, ki delajo orožje in danes imajo po besedah iranskega ministra za zunanje zadeve 120% toliko raket, kot so jih imeli pred začetkom vojne. Američani uradno trdijo, da 18% v Beli hiši, CIA trdi, da 70%, da imajo oni Iranci 120%. Tukaj je vprašanje, koliko orožja so dobili tudi z Rusije, pa z Kitajske, pa z Koreje. Skratka, Iran je sila, ki je ni mogoče zatreti in Američani so to dejstvo je Kagan, ki je eden od arhitektov utemeljitev ameriške konzervativne neokon revolucije opredelil kot najhujšo ameriško vojaško in politično izgubo po drugi svetovni vojni. Je rekel, s tem, da smo mi tukaj, da smo izgubili to vojno, je konec, definitivni konec ameriške svetovne hegemonije in je začetek multipolarnega sveta. Ker Američani so, preden se je začela ta vojna, ki jo je zamislil Netanjahu in potem v to prisilil Trumpa zaradi njegove vpletenosti v to Epsteinovo afero, obtožb po pedofiliji in tako naprej. Aha, to verjamete, da ga imajo, se pravi, da imajo voditelja Amerike, predsednika v šahu zaradi kakšnih takih... Jaz mislim, to je glavni razlog. Eno je ameriški židovski lobby, to je absolutno, ki je prevzel tam vajeti ameriške zunanje politike. Drugo je pa, da so se v Iranu, ne v Iranu, ampak v Izraelu pripravljali, po mojem, desetletja na to, da bodo poskušali ustanoviti veliki Izrael s pomočjo Združenih držav Amerike in v ta namen so organizirali preko Epsteina to tajno operacijo, da bi podkupili vodilne ameriške in tudi druge svetovne politike in jih izsiljevali. Praktično izsiljevali s tem, kar so oni počeli tam na tistih otokih, 2 otokih, ki jih je Epstein kupil v Karibskem morju, kjer so vodili mlade gospodične, otroke, mladoletne otroke, mladoletnice, mladoletnike in marsikaj se je tam dogajalo in to je vse posneto in s tem razpolaga
Mossad oziroma Izrael, to je bilo 6 milijonov dokumentov, pravijo, da so vse objavili razen, 50 ali 100 dokumentov, 100 slik in bivša ameriška sekretarka za justice, to pomeni za pravosodni sistem, ki je bila prisiljena odstop, je rekla, da če bodo to objavili, bo mogel odstopiti Trump, ne samo, da bo odstopil, celo zaprli ga bodo, to pomeni, ne vem, kaj je gor, karkoli že je gor. Skratka, to je očitno tisto, kar drži, za česar drži Netanjahu Trumpa na uzdi in Trump zato dela to, kar mu on kaže. In recimo vidim te ameriški strokovnjaki, ki še danes pravijo, da tudi če bo Trump pristal na sporazum, da bo s pomočjo recimo Kitajske, da bi končal to epizodo, da bo Izrael sam napadel in v tem primeru bo mogla Amerika posredovati, ker Iran je pa danes toliko močan, da on je sposoben s temi raketami, ki jih imajo. Oni so doslej porabili ta stare rakete, imajo pa ta najnovejše, ki so najbolj močne, precizne in tako naprej, lahko ogrozil sam obstoj Izraela, kar pomeni, da se bodo Američani v tem primeru ponovno morali na vsak način uplesti v to vojno. Zakaj morali? Kaj jih v bistvu veže najmočneje, da so takšni zavezniki Izraela? Zato, ker Izrael ima atomsko orožje, on ima tam od 90 do 200 atomskih bomb in oni so, izraelski politiki so jasno povedali, če bo ogrožen obstoj Izraela, potem bomo uporabili atomsko orožje. In če ga uporabijo na primeru Irana, kar vprašanje, kako bo reagirala Rusija, kako bodo reagirali drugi in oni se bodo morali uplesti po drugi strani, je pa židovski lobby tako močan, da vpliva na absolutno na ameriško politiko. Noben član ameriškega kongresa, zdi se mi razen 3, ni bil izvoljen v kongres brez direktne finančne podpore židovskega lobija. In tukaj je ta problem. To pomeni, židovski lobby obvladuje ameriški kongres. Pa ne samo ameriški kongres, tudi te sodelavce, ki jih je Trump zbral v svojo administracijo, je v veliki meri mu usilil židovski lobby. Recimo Headset, pa te, ki so okrega, to so izpričani pristaši Netanjahuja in sionistične ideje. In ko so imeli v Pentagonu zadnji briefing, preden so napadli skupaj z Izraelom Iran, je vodilni te generali so prebrali sporočilo oziroma so rekli, da Trump ne nastopa samo kot predsednik Združenih držav Amerike, ki brani politične svoboščine in ne vem kaj, ampak tudi kot predhodnik Mesije. Ker je to, kar se bo zdaj zgodilo, ko bo uničen Iran, ta kakršenkoli režim že je, potem bo na svet prišel po cionistični razlagi Mesija, ki bo Izraelu omogočil, da bo zavladal na celem tem področju, tako kot je zamišljeno bilo v prvi knjigi, Stare zaveze. To pomeni ta ameriška vojaška intervencija je dobila celo neke mistične, religiozne dimenzije. To, ki je močan vpliv tega židovskega lobija. In jaz mislim, da to, vem, kako se bo to končalo. Zdaj bodo sicer kongresne volitve jesen, kjer bo se Trump jasen, da bo zgubil. Trump nobenem primeru ne more več zmagati, še posebej benzin je šel, cena benzina je šla v nebo, inflacija narašča, dolar pada, ameriška vojna se je začela. Skratka, ne more. To pomeni,
ampak tudi če Trumpa odnesejo, kar verjetno, oni bodo poskušali potem z impeachmentom ga odstaviti, ampak zato rabijo tudi dvotretjinsko večino kongresa, bodo to dobili ali ne bodo, je veliko vprašanje, ampak recimo nekateri pravijo, da se utegne to zgoditi. Lahko pa tudi ne, ampak tudi če Trumpa odnese, ko prišel nov ameriški predsednik, bo židovski lobby še zmeraj tako veliko vpliv imel na kongres. A mislite, da ima na demokrate močnejši vpliv strani Izraela, kot na republikance? Ja, mislim, da je 50-50 doslej počas. Ja, da je vseeno. Ker zelo zanimivo. Ni za časa Bidena, Biden ni se hotel pridružiti tej akciji. Biden je bremzal, vendarle Trump vse, kar mu je Netanjahu ukazal, je storil. So bi imeli demokrati menj, on ni, niti kar zadeva orožje, niti kar da bi šli v neposredno vojaški napad na Iran, je bil Biden proti, medtem ko Trump je pa na to vse pristal. To pomeni, da imajo verjetno zaradi te Epsteinove afere na njega Izraelci bistveno večji vpliv. Kaj pa to področje Palestine pa Izraela, kako klej vidite, ker to traja zdaj že, kako lahko rečeva, tudi 80 let, mogoče malo manj? Tukaj je vse brezizhodna situacija, ker Izrael je postal rasistična država. To, ker bodo Združene države Amerike stale za Izraelem, bodo Izraelci delali to, kar hočejo. Tam ne gre samo za, gre za to, da bodo uničili, da bodo pokončali Palestince, da jih bodo razselili ali pa da jih bodo pokončali genocidu. Gre za geopolitično uresničitev ideje velikega Izraela, kot sem rekel, pa ne samo to, tam na območju Gaze so velika naravna bogatstva, tudi plina, in vsega to so se oni za Izraelci so si prilastili. Pol je še v obtoku bila neka ideja, ne vem, koliko je uresničljiva, da bi zgradili neke nove vrste Sueški prekop, preko Gaze, naj bi to šlo. Skratka, da bi Izrael in Američani to pot nadzorovali. Jaz mislim, da je to neuresničljivo, ampak načrti so in jaz mislim, da Izrael ne bo spustil Gaze. Ni samo vprašanje Gaze, tukaj je tudi vprašanje Zahodnega brega, tudi tukaj je ista situacija in jaz mislim Južnega Libanona oziroma Libanon bo prenehal odstajati kot samostojna država, ker ne more pač v taki obliki obstajati. In zdaj, jaz mislim, vse se bo odločilo na tem območju, ko bo prišel nek nov ameriški predsednik. Zdaj Trump, nekateri analitiki trdijo, če Trumpa zdaj ne bodo odnesli po predsedniških volitvah, da bo on v drugem delu mandata povzročil takšno krizo, da bo razglasil izredne razmere v Združenih državah Amerike, v tem primeru pa ne bi bilo, odpadajo predsedniške volitve. Nekateri držijo, da se bo celo to zgodilo, jaz upam, da ne, mislim, da ne, ampak jaz mislim, v veliki meri bo tok svetovnega dogajanja bo odločen s tem, kdo bo prihodnji vladar oziroma predsednik v Beli hiši po Trumpu. Zdaj tukaj so zaenkrat nikakšnih posebnih kandidatov, to je zdaj se vse odprto, ampak če verjetno J.D. Vance, podpredsednik Rubio. Ja, ampak on dvomim, da ima malo možnosti. Je bolj Rubio pa na demokratski strani verjeten guverner Kalifornije, ki je še najbolj, moram reči, trezen, dalekoviden, zmeren. Gavin Newsom, ne? Tako, ja. On je najbolj zdaj javili se bodo še drugi. In jaz mislim, da mora v Ameriki priti do nekega prečiščenja. Amerika se bo morala soočiti sama s sabo, da je konc. Američani so po drugi svetovni vojni živeli na veliki nogi, tega je konc.
morali, čeprav veste, Amerika ne bo propadla, Amerika ima surovine, Amerika ima relativno mlado populacijo, čeprav je zdaj recimo Trump naredil vse, da bo zgubila tudi tehnološko prvenstvo, ker je oduzel veliko finančnih sredstev, prepolovil za univerze pa za visoko šolstvo. Namesto da bi on vlagal v univerze, visoko tehnologijo, raziskave, je on to radikalno zmanjšal, ampak bo pa povečal vložek v Pentagon in drugo leto bodo ameriški vojaški obrambni stroški skočili z 1000 milijard na 1500 milijard dolarjev. Zamislite, v enem letu bodo povečali za 50% ameriški vojaški proračun. Na osnovi česa ga bodo? Ker oni že zdaj plačujejo samo za obresti na leto 1000 milijard dolarjev. Oni toliko dajo za obresti, kot dajo zdaj trenutno za vojaški proračun. In odkje Združenih držav Amerike? Nemogoče, ni šanse, da bi ameriška ekonomija to zdržala. Američani imajo en velik plus, to je, da imajo 750 vojaških oporišč na svetu, če jih 3/4 zaprejo, pa zmanjšajo vojsko, bo to blazen prihranek in da to vložijo v socialo, zdravstvo in predvsem v raziskave in razvoj in šolstvo, potem lahko ta Amerika gre naprej, s tem, da se bo seveda morala sprijazniti s tem, da ne bo več na ta način vladala svetu, kot mu je vladala doslej. Ja, verjetno imamo tukaj dva problema. Eden je o tem, kar je že Eisenhower govoril. Vojaško-industrijski kompleks. Verjetno to, ne. Zdaj, če jaz pridem s predlogom, tam gremo mi zmanjšati za 2/3 stroške, skočijo name sile. Ne? Ja, pravijo analitiki, da Amerika rabi najmanj 15 let, da bo iz sedanje faze, industrijske faze, ko Amerika v glavnem proizvaja orožja, prišla na neko normalno, mirnodobno poslovanje. In tukaj sve imajo po velike karte Kitajci. Sem te centri moči ne bojo tega pustili, verjetno. Ne, če se tam trilijoni obračajo, ali pa kot vi rečete, 1000 milijard, ne, to so centri moči, ki imajo velik vpliv na politiko. Govorijo o recimo nekateri resni analitiki o rojevanju fašizma v Združenih državah Amerike, ki ga bo spodbudil vojaško-industrijski kompleks, kot je nacizem v Nemčiji bil tudi posledica Krupa in vseh teh velikih industrij, ki so bile zadnji, pa Američanov, ki so to financirali pred drugo svetovno vojno. Tako je, da je možno zdaj je tudi to, tako da kišnih velikih obetov ni, ampak Amerika je tako velika država, celina, da jaz dvomim, da se to lahko mirno, da bo to možno. Mislim, da lahko pride do hudih razrednih nasprotij. Manjšine, Amerika brez migrantov ne more več funkcionirati, ona jih sicer zdaj izganja, ampak migranti so najbolj slabo plačana delovna sila, ki ameriško kmetijstvo bo razpadlo brez njih. Skratka, Amerika se sooča z velikimi mnoji, ampak ta vojaško-industrijski kompleks podprt tudi židi, pa poskuša s temi vojaškimi intervencijami, ala Venezuela, Iran, veliki Izrael, rešiti to, kar se še reši, da to pomeni še za nedoločen čas podaljšati življenje ameriškega imperija. In jaz mislim, da prej ali slej bo odpadla tudi Evropa od tukaj, ker v Evropi bo prišlo do velikih socialnih problemov, do nezaposlenosti in tako naprej. In mislim, da bodo te evropske elite za to plačale. In mislim, da je možnost za svet in za Evropo in za Ameriko je samo v tem, da se začne neka nova vrsta
sožitja, sporazumevanja in pogajanj med vsemi državami. In da se tudi Rusija vklopi nazaj v nek svetovni red. Zdaj, Rusija je tudi velika država, tako ker svet ne more odločati o tem, kdo bo ameriški predsednik ali pa kdo bo kitajski predsednik. Tudi Evropa pa Zelenski ne morata odločati, ali bo tam sedel Putin ali ne bo sedel. Ker veste, dokler bo vojna takšna, kot je danes, bo Putin absolutno na oblasti. Šele ko bo vojna končana, nekaj let po končani vojni, se bodo začeli tudi Rusi spraševati, a je bila možna še kakšna druga pot kot napad na Ukrajino in to, a je bilo možno ali ni bilo. In takrat bo on začel izgubljati. Kot tudi v Srbiji, poglejte, kaj je bilo z Miloševićem. Dokler je Milošević imel podporo, se ima še zdaj, konec koncev. In jaz mislim, da je tukaj ta problem, da Rusijo je nujno vklopiti v svetovno ekonomijo, v svetovni varnostni nov red. Rusija je največja površini država na svetu z največ naravnimi bogatstvi, ki jih Zahod nima. Odgovor je samo sodelovanje ali pa atomska vojna na koncu. In tukaj bodo Evropa, tukaj smo mi, to bodo verjetno velike knjige napisane, pa sociološke študije, zakaj je v Evropi prišlo 80 let po koncu druge svetovne vojne do takšne krize, razvojne, filozofske, sociološke. Dejstvo je seveda nekaj, da danes te stare generacije, ki so vojno doživele, odhajajo, jih ni več. Čez par let jih sploh ne bo več, ne bo nobenega več, ki bi imel te izkušnje. In potem se mora ponoviti zgodovina. In to se mora, upam, da ne, ampak vse zgleda, da se iz zgodovine nič ne naučimo. In tukaj je zdaj seveda še en precedens se zgodil, da doslej je bil ta holokaust, pa to je bilo le v zavesti in prisotnosti Evropejcev, globoko v tem, da se nekaj podobnega ne sme več zgoditi, kar so pa Židi, Izraelci zdaj storili v Gazi, z tem genocidom, je pa totalno razvrednotilo holokaust. In danes nekateri recimo primerjajo to, kar delajo Židi v Gazi in tam okoli, s tem, kar so počeli Nemci v koncentracijskih taboriščih. To pomeni, da se zgublja tudi tisto, kar je bilo, nikoli več vojne, nikoli več nacizma, to je izginilo iz naše zavesti. In mlade generacije se tega očitno ne zavedajo. Vsi smo podvrženi nekemu neoliberalnemu sistemu, telefonom, računalnikom, igricam in vsak skrbi samo za sebe. In se ne ozira nikamor. Dokler bomo imeli tak standard, kot ga imamo, mislim, da se ne bo nič zgodilo, da bo šlo v tej smeri. Šele ko bo prišlo do neke hude krize, upam, da ne bo ta kriza posledica vojn, se bo začelo nekaj bistveno spreminjati. A mislite, da je še kaj pomembno, da poveva, preden zaključva? A sva kaj pomembnega spustila? Kaj lahko posameznik mogoče naredi, ker zdaj sva veliko govorila o kompleksnih sistemih pa situacijah, kjer posameznik nima veliko moči, ne? Na prvi pogled se zdi. Veste, kaj se jaz zdaj, to, kar so te globalne, upam, da bo šlo v pozitivni smeri. Še zmeraj, če ne bo atomske vojne, to je neka nova dimenzija, ampak mislim, na koncu bojo vendarle prevladali vsakemu človeku, tudi v politikih, instinkti po življenju. To pomeni, da ne bodo šli do zadnje stopnice. To pa jaz upam, da bo v tej smeri, ker po vsaki krizi pride pol v nek vzpon in mislim, da če bomo to krizo, smo pa po mojem zelo blizu dna, preživeli, da mislim, da bo potem šlo človeštvo v neki novi smeri. Ampak trenutno, pa kar zadeva v Evropi, pa vidim seveda nadaljevanje teh negativnih trendov in za
pripadnika take male države in takega malega naroda, kot je Slovenci, se jaz pa seveda bojim za našo usodo. Ne samo Slovencev, vseh Evropejcev. In upam, da Slovenija, ko bodo gledali zgodovino za nazaj, ni bila samo država za dobre čase, za lepo vreme, ampak da bo sposobna preživeti tudi določene krize, ki brez dvoma še bodo, ker če se bo nadaljevalo to, kar smo na začetku govorili o neki temu, da avtoritarne sile naraščajo, da če bo prišlo do načela preglasovanja, če pride do nekega dejstva, da bodo militaristične sile obvladovale Evropo, potem, in če mi kot mala država ne bomo imeli več besede o odločanju o vseh stvarih, ki pritičajo suverenim državam, potem se utegne zgoditi, da izgubimo celo svojo državo. Še posebej, ker mi na nekaj stvari pozabljamo. Pozabljamo na to, da imamo negativen prirast prebivalstva, da po nekih anketah predvidevanih ob koncu stoletja, leta 2000, bo v Sloveniji živelo, 1.300.000 prebivalcev, od tega naj bi bilo skoraj polovica že tujcev. Če se to zgodi, seveda se bo struktura slovenske družbe temeljito spremenila. Tako pomeni, da ampak to se ni samo vprašanje Slovenije, tudi vse naše sosednje države, Hrvati, se soočajo še s hujšimi problemi, kot se mi, kar zadeva nataliteto, cele ostale bivše jugoslovanske republike, pa Nemčiji, pa Italijani. Evropa kot stara civilizacija izumira in tukaj je en velik problem, kako bodo bodoče generacije to negativno doto, ki jo mi prenašamo na njih, rešile. Tukaj vidim en največji problem. Problem kratkoročni je pa seveda tudi vprašanje prehranske samostojnosti. Če pride do neke vojne, mi 70% skoraj hrane uvažamo in jaz vidim tam v Prekmurju, ker imamo mi eno hišo, namesto da bi žito gojijo oljno repico za dizle in tako naprej. Skratka, jaz mislim, da je to prva naloga kjerekoli vlade je, da doseže, da bomo absolutno prehransko samostojni, ker če pride do vojne, ne bo več italijanske zelenjave, pa tega, kar mi zdaj uvažamo, ali pa ne vem kje, bomo morali se sami. In tukaj mislim, da je to ena od stvari, ki jo bomo morali mi kot družba rešiti. In tretje, zadnje, končno je pa, da ne bomo več sovražniki eden drugemu. Ker to, kar se je zdaj zgodilo, vse to z vladami, krizami in tretje, mi nismo tekmeci. Ker vse je v redu, da so politične sile tekmeci, da en drugega nadzorujejo, super, ampak mi so postali spet sovražniki. Sovražniki in se borimo spet z drugo svetovno vojno, kdo je, tudi zdaj ni več tistih, ki so pobijali, ko so o tem odločili, zdaj je čas, da to zgodovina prevzame in da se mi kot nacija pridemo do nekega skupnega konsenza, kaj hočemo. Čeprav to je zelo težko. Od državljanske vojne v Ameriki je menilo 150 let, že več pa Američani še danes niso. Še danes se govori o sever, jug, o temo, o zastave, suženjstvo, človekove pravice, vse to. To pomeni, to je nekaj, to bomo mi ta dolg, bomo mi še veliko let plačevali, ampak mora priti do enega kulturnega, jaz mislim, dialoga, da se ne bomo spet, ko bo nekaj se zgodilo, pobili med sabo. Jaz mislim, da je absolutno to naloga čist nas vseh, na naši najbolj, vsak sam mora v sebe pogledati in potem tudi politične stranke. In kot zadnjo misel bi pa rekel, da moramo imeti take politike, ki bodo si upali na mednarodnem prizorišču tudi kaj reči, da ne, da bomo mi rekli, mi smo mehni, se ne moramo nič, da bomo tudi mi
delali, opozarjali na stvari in se borili za tiste stvari, ki so v našem nacionalnem interesu, to je pa mir. To pomeni, da če smo mi za mir in za sodelovanje, ne moramo podpirati nekega novega nemškega militarizma. Ja, Uroš, res hvala, užival sem v tem. Hvala. Ponovno. Spet sva bila 2 uri pa pol. Pa spet. Hitro gre čas, ne? Zdaj boš ti to razrezal, sicer Ne, v redu. vse veste, kako je bilo prejšnjič. Nič nismo pojma. rezali. A ne, jaz sem gledal sam na YouTubeu tiste kratke. Kratke, ampak cela stvar je pa cela. In mislim, da je zelo vredna, pa mislim, da je dialog ena pomembnih stvari, sploh začetek za reševanje kakršnih koli težav, ki jih imamo kot civilizacija. Ne? To ne smemo zgubiti. Ja, in to jaz politikom, levim in desnim, liberalnim in zamerim, da so preprečili dialog. Vsi morajo priti, vsa mnenja morajo priti do izraza. Se ne rečem, da je moje pravo, moje mnenje edino. Ne, da je ena od mnen, ampak vse se moramo dati na mizo in se potem odločiti. Ne pa poslušati samo tisto, kar nam neke veličine v Bruslu ali pa v Washingtonu se določajo. Enoumje je zelo strupena stvar. Jasno, ampak evo, tudi to so ciklusi. Ja. Mogoče se je vidva spet čez leto pa pol. Ja, no, meni je rekel, ko bo treba kaj nadgraditi, svet gre naprej. Ja, no, ampak jaz sem hodil k James Schlesinger, mlajši, to je bil zelo znan ameriški zgodovinar in so stanovala zelo skupaj blizu v New Yorku. On je bil pisec govorov od Kennedyja, v njegovem Johna Kennedyja kabinetu je bil, pa je pa postal zelo znan ameriški zgodovinar. Jaz smo stanoval in sem veliko odšel k njemu na vzhodni reki, je stanoval tam v pritličju in smo gledali, kako plujejo ladje in se pogovarjala in on je meni rekel, veste, svetovna zgodovina gre v ciklusih. Gor in dol in bolj globok, kaj je padec, hitrejši je vzpon in bolj radikalne so spremembe. In on je rekel, to je bilo, kdaj je to bilo? To je bilo pred 25-30 leti. On je rekel, Amerika pluje v krizo in je rekel, Amerika 80-85 let lahko prije celo do razpada Amerike, je rekel, to je ključna točka, potem se bo začelo neko novo obdobje. In mislim, te njegove misli absolutno nikoli ne morem pozabiti, in zdaj mislim, smo v zelo radikalni krizi in se bo nekaj radikalnega zgodilo. Problem je pa v tem, da je radikalni izhod lahko pozitiven, lahko pa negativen. Lahko je zelo pozitivno, upam, lahko prijemo po neke vrste nov fašizem. To je ta zadeva, ampak smo pa na točki, ko se bo vendarle v mednarodnih odnosih nekaj radikalno spremenilo. Pa še nekaj sem si zdaj spomnil. Hodil sem tudi k Noamu Chomskemu. Kadar sem bil v Bostonu, si šel k njemu na MIT in se je tam pogovarjala in mi je on rekel, veš, kadar si šel od njega, je rekel, nekaj ti moram pa reči, je rekel, ne pozabite, da vas anglosaksonske nacije, vas Slovanov, ne bodo sprejele za enakopravne nikoli, da boste zmeraj njihovi hlapci, hlapci služni. Je rekel tudi, kar zadeva NATO, vse to je rekel, vi sicer sodelujte, ampak imejte v podzavesti, da vam ne tretirajo kot enakovredne. Da nas nimajo za enakovredne in jaz mislim, da se to danes absolutno dogaja, posebej, ko vidite te anglosaksonske nacije, se zdaj spet posebej do Slovanov obnašajo zelo arogantno in ni naključno, da je prišlo do vojne spet med dvema najpomembnejšima slovanskima državama. Prej smo imeli Srbi, Hrvati, podobna zadeva,
Evo, zdaj imamo dve najmočnejši, pa Poljaki, pa ne vem, Rusi. Skratka, to smo mi večni poligon za neke, ker vse te ideje rasistične so se rodile v anglosaksonskem svetu in tukaj so usedline, nažalost še zelo velike. In Evropska unija ni samo to, kar so nam govorili, ko smo šli noter, to je zdaj demokratična združba, vrednote, tukaj so tudi vrednote kolonializma, ki v veliki meri tudi v Evropi še danes niso preživete. Ja, ko ste omenili, da bo nekaj radikalnega prišlo, jaz mislim, da se to že začenja. To je pa moje področje, umetne inteligence. In jaz mislim, da čez 2 leti, ko bo tukaj sedela, pa pol še naslednje 2 leti, da bo svet zaradi te tehnologije precej drugačen, oziroma bo definitivno vplivala radikalno. Ja, tukaj so zdaj spet plus ali minus, kam bo to šlo. Nisem tega opredelil, ampak radikalno pa sigurno. Tako da upam, da na plus. No. Ja, ne. Zmeraj se nam govori, da smo v nekih prelomnih trenutkih našega življenja in našega obstoja. Ampak zdaj smo res, zdaj se vse civilizacija, vse se giblje v neko novo smer, hitro, nepredvidljivo. Ja. Vse tisočletne vrednote se rušijo in tako naprej. Ampak veste, jaz sem optimist in veste, kje mislim, da bojo prišle pozitivne vrednote? Z Kitajske. Zakaj? Čeprav zdaj vsi govorijo Kitajska, da bo napadla svet, rumena nevarnost. Zakaj? Ker je Kitajska začela obujati Konfucija. Že v zadnjem, zdaj bo 2. leto, bo spet kongres Kitajske komunistične partije in vi, če gledate, Mao Tse-tunga skozi men citirajo. Res je. Skozi več pa Konfucija. In kaj je pa bistvo Konfucija? To je filozofija, to ni samo religija, to je filozofija, to je pa kompromis, ljubezen, sporazumevanje, soglasje, to je to. To je konfucionizem. In tudi na Kitajskem, ko vi gledate na najnižjih ravneh, se dogovarjajo, pregovarjajo, šele ko ne morejo neke stvari rešiti, potem odloči partija. Nekdo pač odloči, en arbiter. Ampak drugače je pa to konsens. In jaz upam, da ker Kitajci nimajo takšnih imperialističnih namenov, kot so jih imele evropske države, ker Amerika je podaljšana roka Evrope, kakorkoli vi to gledate. Nimajo, oni so se skozi branili in če bi prišlo do tega, da bodo prevladale te ideje harmonije, ki so v bistvu Konfucija, upam, da se bo potem svet spremenil, če bo na to stran stopila tudi Indija, ker Kitajska ima tudi veliko problemov, eno teh je, da se hitro stara. Tudi Indija ima veliko civilizacijo, čeprav v Indiji so ekstremi, tam ni, recimo to, kar je danes, je bolj ekstrem nacionalizem, recimo, da bi prišlo do obuditve tistega, kar je kongres bil, pa Jawaharlal Nehru, pa Gandhi, do te ideje, če do tega pride, potem bo en pozitiven premik v svetu. In jaz mislim, Evropa se poslavlja hitro, Amerika malo počasneje, nov center sveta je pa v Aziji in upam, da bo to prešlo vendarle v zavest, v kri in kakorkoli zdaj vsi, ki pravijo Kitajska komunistična partija, kakorkoli gledate, se demokratizira. Se, odstopoma se in ni popustila recimo to, kar se zdaj govori, te kamere. To je res, to je nadzor prebivalstva. Vendarle oni gledajo tudi ta njihov socialni sistem, ker se pred parimi leti je bilo to, da bodo vsak je zdaj kazen dobiš in če greš, ne vem, čez cesto na nepravi točki te kamere in dobiš to. Ja, ampak ni šlo čez določene meje. Oni so to zdaj ustavili in recimo ni kazni
kakšna kazen je? Recimo, kazni so, če ne plačuješ preživnine za otroke, če si slab delavec, če si pijanc, če take zadeve, te ne pustijo na hitri vlak ali pa na avion. Ni drugih, da bi te zapirali, ali ne vem, kaj takega. In to je, a veste, oni imajo to je civili, na drugačen način delujejo. In tudi to zdaj, kaj je šel Trump v Peking. Ni čudno, da čisto dve različni oceni sta. Američani nekaj mislijo pragmatično, Kitajci čisto z druge strani delujejo. In kaj so se točno zmenili, bo videlo tukaj še le čez 1 ali pa čez 2 leti, recimo, če so se sploh kaj zmenili. Zato, ker Kitajci na dolge roke ni delujejo. Ja. Čisto nepredvidljivo. Mislim, da je Evropejci, je še neki, mislim, to je filozofsko vprašanje, mi smo na kratki rok. Ja. Profit, recimo Svetovna banka, ti vložiš, če ti dobiš v parih letih nazaj, prehitreje, ko dobiš kapital, vložiš, če da dolgi... V podjetjih se četrtletja gleda, tako, to je zelo kratek rok. Na Kitajskem se pa na dolgo. Recimo vse te projekte, ki jih imajo po svetu, One Road, One Belt, to na 15 let sploh oni ne računajo, da bo karkoli preneslo. Celo hitre železnica, ki je hitra železnica na Kitajskem, je pozitivna samo Šanghaj, Peking. Vse drugo financirajo, zato ker nastajajo v teh železnicah, nastajajo mesta, tovarne in oni en del tega profita, ki ga oni ustvarjajo, potem dajo za odplačevanje tega, ampak to so projekti 15-20 let, to ni na par let. Tako, kot je to tukaj pri nas. In isto je to v mednarodnih odnosih. Tako da mi čisto drugače razmišljamo, kot razmišljajo Kitajci. To je zato, ker imajo oni tako dolgo neprekinjeno civilizacijo, mogoče je to, ne vem. Pa politični sistem, ne rabiš na 4 leta gledati. Verjetno to veliko vpliva. In politični sistem. Imaš privilegij, da lahko gledaš na 20 let, ne? Ja, seveda. Danes pa na 4 leta, mogoče me ne bo več, ne? Jaz moram v teh 4 letih pokazati, da sem nekaj naredil. Cel zahodni svet deluje samo od enih volitev do drugih. Tako, ja. Na Kitajskem pa ne. Se vidite, tudi te, zdaj imajo 15-5-letni načrt, recimo. Oni to. Tako da... Drug sistem. Ne. Tukaj mi smo se zdaj pa čistili, trg bo vse uredil, ma kak je trg. Zdaj sem še eno stvar spomnil čisto. Hodil sem tudi v Bostonu k Johnu Kennedy Galbraithu. John Kennedy Galbraith, znani ekonomist, sicer ni dobil ameriške, ni dobil Nobelove nagrade, ampak je bil najbolj vplivnoče nove industrijske družbe, ena knjiga in on je bil tudi od Kennedyja. On je bil Kennedyjev ambasador v Indiji. No in on je rekel, kapitalizem je za kratek čas. Pobereš profit, pa greš, zapreš, pa greš. Je rekel, zato rabimo plansko gospodarstvo. Je rekel, in jaz delam na nekem načrtu med kratkom in dolgoročnim obdobjem, to pomeni, plan more obstajati. Neki cilji. Recimo danes to, kar jaz sem poslušal prav včeraj Saksa, ko je govoril, da Kitajci imajo zdaj za 5 let točno vejo, kaj morajo narediti. Je rekel, v Ameriki mi ne vemo za drug teren. Res je, ja. In isto je tudi to za Evropo. Se tudi mi Slovenci. Mi vemo, v kako smer se bo naša družba razvila. A bomo razvili visoke tehnologije, kmetijstvo, turizem. Neki dokumenti obstajajo, ampak to so bolj performance. Recimo turizem smo na meji tega zasičenosti totalne. Mogoče kmetijstvo. Zdaj, vprašanje podnebja, kako bo zdaj s podnebjem. Visoke tehnologije. Slovenci imamo relativno visoko znanje, sposobne ljudi, dober izobraževalni sistem, ampak mi kot družba se nismo točno še opredelili, v katero smer hočemo. Je pa zdaj jasno, tudi koliko nas še bo ostalo. Dobre vodje rabimo.
da čez turbulentne čase peljajo, to pa mislim, da imamo težavo. V celem zahodnem svetu se mi zdi. Ampak, veste, nimamo samo jaz, ko sem bil v Ameriki, sem imel veliko prijateljev iz mehkih držav, vsi male države so podvržene istemu bacilu neenotnosti, ker smo mehni, se vsi poznamo, vsak enem drugemu v lonc gledamo in to nas veste, nazaj drži. No, in bil sem, še to mi povem, ko je bil predsednik Kučan, se je srečal z predsednikom Izraela Šimonom Perezom in jaz kot novinar mi je pustil, da sem tam bil, televizijski, ko smo to posneli, in je vprašal Šimon Perez, predsednik Kučana, kako ste pri vas? Je rekel, Kučan, delujemo, ampak imamo probleme, ker smo mehni, malo manj vrednosti, pa mehni. Je rekel, Šimon Perez mu je rekel, veste, mi smo imeli isti problem, dokler nas je bilo, 4 milijone ali nekaj takega. Je rekel, eden od razlogov, da smo se mi odprli da pridajo iz drugih držav, predvsem za Žide iz Rusije, je rekel v tem, da bi dobili neko kritično maso. Aha. Ker je rekel, mi, tako kot vi, nismo imeli neke kritične mase ljudi, je rekel, vse je šlo po vezah in poznanstvih, sorodstvu in tako naprej, je rekel, šele zdaj, ko nas je 8 ali 9 milijonov, se vsi ne poznamo več med sabo, je rekel, in zdaj tekmujemo in zdaj je boljša atmosfera. No, to je za tiste cajte veljalo. Potem, ko je Šimon Perez odšel, je cela tista generacija teh židovskih, izraelskih politikov, nažalost z njim odšla, ampak nekaj dejstvo je, da te ta majhnost te deformira na nek način. In zato moramo biti mi čim bolj odprti, svet in, kaj naj rečem, zakopati bojne sekire. Pa to, kar ste prej rekli, čim več filozofije, starodavne filozofije so tudi, pridejo v takih časih zelo prav in jaz si tega tudi želim, da bi in naši vodje in mladi se več posluževali te starih modrosti, ker se skrivajo rešitve tam doskrat. Ja, pa niso zato, ker ste Konfucija omenili za Kitajce, ne? Zato, ker naši politiki, če bi zdaj šla delati raziskavo, parlament ali kamorkoli, ali pa vlado, koliko poznajo zgodovino Slovencev, koliko poznajo geopolitiko, koliko poznajo mednarodno pravo, mislim, da smo zelo švoh na tem področju. Veste, tako da mislim, da je biti danes politik je zelo odgovorna naloga in jaz mislim, da ji ustreza v tem pomenu res samo neki ljudi. Ker zdaj vsi mislijo, če si menedžer, je pa v redu. Ne, ni. Ti moraš misliti naprej, ti moraš kako v šahu imeti 5 ali pa še več potez naprej in misliti in to tega pri nas manjka. Moraš poznati zgodovino, moraš imeti vizijo zelo, zelo široko. In takih ljudi v 2-milijonskem narodu je malo, moram reči. In še nekaj, politika je postala tako umazana, vsak, nekaj najdejo, nekega poskušajo oblatiti, da se pametni ljudi noče več spuščati v politiko. Hvala vam, ker ste pa se udejstvujete, pa govorite. Upam, da boste še dolg, pa se spet srečava zagotovo čez nekaj časa. Tako da hvala, Uroš. Hvala lepa. Adijo. Čau. Hvala za povabilo.